In medicina ima rešitve, ki me pripeljejo še dlje stran od sebe. In medicina se vtika v vse te prehode, a ne, med puberteto. Zdaj dobivajo kontracepcijske tablete, zato ker če imajo mozolčke. Mi smo jih dobivali zato, da ne bomo imeli raka na jajčnikih. To je bilo takrat, raka na jajčnikih preprečuje. Pa jaz sem jih dobila recimo, ker sem imela 29-dnevni cikel, ne 28-dnevnega. Par let nazaj se mi je tle malo na dojki povečala ena bradavica in sem šla na pregled. In 3-krat predno sem prišla do zdravnice, so me vprašale, a sem bila kdajkoli na kontracepciji. In sem rekla, ko me je 3. vprašala, vsakič druga ženska, pa pol še zdravnica, sem rekla, zakaj me vse to sprašujete, če sem bila kdajkoli, torej ne, a sem zdaj kdajkoli. In mi je rekla, zato ker če ste bila kdajkoli na kontracepciji, imate večjo možnost za raka dojke. Ampak kaj hočem reči, je, da smo zelo navajene ženske, da se zadrogiramo, a ne, ker tudi protibolečinska tableta, tiste, ki se spremljajo, bojo vam povedali, da ko jo vzamem, prej sem čutila, da moram biti sama, da moram ostati doma, da ne iz postle, vzamem protibolečinsko tableto in lahko grem v svet. In nimam več tega vodstva, ko bi mi rekel, ne hoditi ven zdajle. Tvoje telo te rabi tle v posli s termoforjem in čajem in to je vse, kar rabiš. Tako da, kaj se zgodi potem je, ker ne poslušamo tega notranjega vodstva, ene celo življenje, pridem v predmenopavzo ponavadi v 2 stanjih. Ali sem reševalka sveta, ko bom vse rešila, vsem pomagala, vse projekte speljala, zmorem jaz, a ne? Ali pa pridemo v to obdobje pridne punčke, čist zmatrane. Ker tako pa jezne, to ni več jeza, to je bes, ki ga tiščim vase. Tako da, tle se mi zdi, da je ful veliko, kar lahko naredimo že tekom življenja, da se že takrat začnemo poslušati, da začnemo raziskovati že takrat, zato ker če pridemo res zmahane v tole obdobje, bo res težko in na hitro ne bomo mogli druga, kot da se spet zadrogiramo. In enim je to okej. Dragi gledalci, pozdravljeni v novem Ajku podcastu. To pot v majčkeno drugačnem formatu, kot ste navajeni, se pravi preko Zooma. Z mojo današnjo gostjo Vesno Juvan bova govorila o menopavzi, o procesu menopavze kot takem. To je drugi od 3 podcastov, ki jih imam načrtovane na to temo. Predvsem zaradi tega, ker je zelo veliko nejasnosti, pa tudi napačnih informacij, napačnih prepričanj o menopavzi, sem se odločil, da ta področje bolj raziščemo in da ponudimo gledalcem podcasta, še posebej gledalkam, več informacij o tem, da se lažje odločijo, kaj je za njih dobro, kaj za njih ni dobro in kako v bistvu delovati, kako razumeti in delovati, da bo menopavza manjši problem, tako če so v njej ali prihajajo v njo ali pa so že iz nje. Tako da, Vesna, lepo pozdravljena in dobrodošla v podcastu. Hvala lepa, lepo zdrav vsem in hvala, če vas zanimajo te teme, ker so res ključne za nas ljudi in všeč mi je, Aleš, kako si naslovil v bistvu tudi moške, zato ker ključna je podpora moškega tle, ko gre ženska čez tak pomemben prehod. Tako da, evo, hvala za povabilo. Hvala tebi, da si se odzvala. Na kratko bom povzel Vesno Juvan, mislim, da jo večina pozna, ampak mogoče pa jo kdo ali ne. Vesna Juvan je avtorica 3 pomembnih knjig, ki raziskujejo žensko naravo skozi edinstven pogled na menstrualni cikel. Njena knjiga Rdeča zarja je namenjena odraslim ženskam, ki si želijo bolje razumeti in raziskovati sebe. Razumeti žensko, misija nemogoče, je napisana za moške, ki si želijo iskreno razumeti in ljubiti ženske v vsej njihovi celovitosti. 3. knjiga Cvetoče dekle je zasnovana za mlada dekleta, ki želijo odkriti prve uvide v darove cikličnosti. Vesna je tudi direktorica Akademije za harmonijo življenja,
kjer številnimi ženskami poglobljeno raziskuje, kaj pomeni biti ženska v sodobnem času in kaj pomeni biti ženska kot posameznica. Svojim delom navdihuje ženske k raziskovanju svoje notranje narave in podpira razumevanje edinstvenosti ženskosti. Študira tudi telesno orientirano psihoterapijo. Glede na povedano, mislim, da je več kot primeren in potreben sogovornik v temi, ki jo ta podcast obravnava. Tako da je tudi večinoma bo ona imela besedo. Jaz bom bolj kot ne postavljal vprašanja, zaradi tega, ker bi rad, tako kot smo v prvem podcastu bolj obravnavali ta medicinski, telesen, fizičen vidik menopavze, kaj se vse dogaja v ženskem telesu zaradi spremembe hormonov, bi pa v tem podcastu z njo predvsem rad raziskal in osvetlil področje psiholoških sprememb, do katerih pride zaradi spremembe hormonov in kako na žensko vpliva prehod iz ženske v pomenopavzno obdobje, ki seveda ji določene stvari vzame, določene stvari pa da in predvsem kako povečati verjetnost, da ženska po izgubi menstruacije postane vedno bolj modra in izkušena in lahko pomaga drugim ženskam, še posebej mlajšim, kot tudi moškim, da vsi skupaj živimo bolj usklajeno in da se imamo rajši, bomo tako rekli. Tako da bom šel kar na prvo vprašanje, zavestno. Menopavza je pogosto opisana kot prehod v modrost ali novo fazo življenja. Kako pomembno je psihološko delo na sebi v tem prehodu, da postanemo modra ženska namesto zagrenjene žrtve? Zelo dobro vprašanje. Zdaj, kaj bi jaz najprej rekla, je, da zelo malo imamo vzora, da menopavza res iz ženske naredi modro žensko. Tako da to je prva stvar, ki se je moramo zavedati, da bomo mogli nekaj narediti drugače, kot so naredile naše mame, pa mogoče naše babice, ker ko jaz na delavnicah vprašam ženske, koliko vas ima eno žensko nad 60-70 let, katero greste po nasvet, pa sedeti, da je poslušate njene modrosti, je mogoče na 20 žensk ena, ko reče, jaz pa imam eno. In glede na to, da se populacija stara, bi mogla imeti vsaka 2 vsaj, ko bo šla lahko k njim po modrosti. Tako da prva stvar, ki se moramo zavedati, je, da nekaj bo treba fejst drugače narediti in se začeti spraševati, kaj lahko meni osebno, vsaka za sebe se mora to vprašati, v bistvu prinese modrost. Zdaj, kaj je modrost, je potem tisto drugo vprašanje. Jaz mislim, da en lep indikator modrosti je to, da pridejo mlade punce k nam s svojimi problemi, s svojimi vprašanji in si želijo našega mnenja. To bi bil en lep indikator, tak čisti praktičen. Zdaj, če pogledamo slovar slovenskega knjižnega jezika, kaj pomeni modrost, da vemo, o čem se sploh pogovarjamo, pravi takole, kar vsebuje oziroma izraža prodorno mišljenje in ustrezno ravnanje. In svet zdaj, kaj moramo narediti za to, da bomo lahko na stara leta prodorno razmišljali, ker v resnici, kaj se večinoma zgodi, je, da namesto, da bi razširile ta pogled na svet in dobile to širšo sliko, ki jo zahteva modrost in prodorn pogled in ustrezno ravnanje, mi v bistvu zožimo pogled in to, kar nam je bilo mogoče v 30-ih na voljo za razmišljati, ostanemo za enih 20% tega. Mi že vemo, kako svet deluje, vemo, kako mi delujemo in nič ne bomo spremenili in pika. In to ni glih v bistvu nekaj, kar je za narediti, če hočemo postati modre starke. Tako da prva stvar, ki bi jaz rekla, je, nujno je že tekom te cikličnosti, kot imenujemo to obdobje menstruiranja, da se zavemo, kaj so naše omejitve, da pogledamo, kaj je za pozdraviti. Ker mi pridemo na svet, ne pridemo kot nepopisan list. En del tega, kar pride na svet, je seveda ta naša duša in to naše vodstvo, ali duh, ali kakorkoli že hočemo temu reči, se pravi ta nespremenljiv del, pol se pa na njega naloži svašta, in do takrat, ko jaz grem v šolo, je bolj že zabetonirano, kdo jaz bom, tudi ko bom stara 30 ali pa 50 let, pod pogojem, da nič ne naredim v zvezi s tem. Se pa da marsikaj narediti.
Tako da jaz bi rekla, ena prednost starejših ljudi, na splošno ne samo ženske, so v bistvu izkušnje. Marsikaj smo probali, marsikaj nam je uspelo, marsikaj nam tudi ni, a ne? Tako da to je definitivno, a je dovolj za modrost? Jaz mislim, da to ni dovolj za modrost, a ne? Druga stvar, če hočem prodorno razmišljati, je, da moram začeti razmišljati svojo glavo. A ne, ker sistem je tako narejen, da nam zelo rad servira, kako naj razmišljam. V resnici sploh ne rabim razmišljati, že v šoli je tako, da ne razmišljati, nauči se na pamet, ali pa na zadnji strani v knjigi poglej, kaj je rešitev in to povej. Bog ne daj, da postavljaš kakšna težka vprašanja, na katera mogoče niti učiteljica ne zna odgovoriti, a ne. In tako nehamo postavljati vprašanja učiteljcem, ker vidimo, da to nima smisla, da sam nastradamo v resnici. In potem s časoma nehamo postavljati vprašanja sebi, zato ker je lažje, če si jih ne, pa samo oddelam, kar je za oddelati. Problem je, da pol pridem ponavadi ženske že v 40-ih začutijo ta notranjo, kaj naj rečem, unsettling je to v angleščini, se pravi neko razdraženost, neko ni mi v redu in nisem zadovoljna. Vse imam, zdaj imam vse, a ne, ker sistem nas usmeri v to. Tole rabiš, pa še to izobrazbo, pa hišo, pa avto, pa otroke, karkoli pač že je tisto vaše, na kar smo nasedle, a ne. In v bistvu ne spodbuja razmišljanja in ga celo kaznuje v določenih situacijah, a ne. Tako da tle se mi zdi odcepiti se od sistema, ne v smislu, da bom šla v gozd živeti brez elektrike, pa brez sistema, a ne, sploh ne. Seveda bom dejavna v sistemu, ampak znotraj te moje dejavnosti si moram začeti v 30-ih že po moje dovoliti razmišljati po svoje in to tudi komunicirati, a ne, in tvegati, da bom označena kot čudaška, ker bom, ker večina jih ne razmišlja svojo glavo, a ne, ampak s časoma se ljudje navadijo, malo se sfiltrirajo, ostanejo nam tisti, ki jim je fajn mogoče celo, da razmišljamo svojo glavo. A ne, ker sistem, moramo se zavedati, sistem zanima bruto družbeni prihodek, ne zanima ga to zares zdrav človek, ne zanima ga, ker ta ni profitabilen, a ne. Tako da to zavedanje se mi zdi ful pomembno, odcepiti se od tega, da mi nekdo drug sugerira, kako naj razmišljam in začeti razmišljati in potem pogledati, kaj moram pozdraviti, da bom imela pogum, da to tudi živim. A ne? In v tem primeru, če bom razmišljala svojo glavo, če si bom širila obzorja, če bom videla čedalje večjo sliko, a ne, ker ko sem mlada, pa ko sem mama, pa ko imam kredit, pa vse to si jaz ne morem preveč privoščiti na široko razmišljati, a ne. Zdaj si pa lahko in hormoni nas bojo podprli potem, če bomo jim dovolile, a ne. Tako da tle jaz vidim, a ne, pionirke smo, to je ena stvar, tale generacija, ki zdaj prehajamo, prva generacija mogoče, ki prehaja zavestno skozi predmenopavzo, nimamo neki ful ozornic in to je v bistvu, to raziskovanje malo bolj naporno, a ne, ker če jaz imam neke starejše ženske, ki mi povejo, lej, tole, pa tole je delovalo, probi tole, je to veliko lažje, kot pa če jaz moram z nule nekaj eksperimentirati. Ja, samo enkrat je treba začeti, ne. Ja. Če se vidi, da sistem takšen, kot je bil, ne, ni bil dober, ne, oziroma da bi bil lahko boljši, pa nimaš druga kot se učiti na izkušnjah drugih, ne, in seveda tudi svojih, da s tem pa tudi na koncu razvijaš modrost, ne. Ker realno, če gledamo, je pa modrost sposobnost učiti se na lastnih napakah, ne, in jih ne ponavljati. Zdaj, če za IQ pogledam, ne, je pa sposobnost učiti se na lastnih napakah povezana s tem, da se zavedaš sebe, da se pa sploh zavedaš, kaj si naredil, ker bolj, ko se zavedaš, kaj si naredil, lažje določiš, kje je bila napaka, če je bila, ne, in pa lažje, ko jo določiš, lažje jo tudi ne ponoviš in postaješ sam po sebi bolj moder. Tako. Ampak spet, ne, če hočem je ne ponavljati, moram začeti razmišljati svojo glavo, predvsem se moram pa povezati s tem, jaz temu rečem notranje vodstvo, eni rečejo temu notranja modrost, eni rečejo temu notranji občutek. In, intuicija.
Ja, ženske, ko pridejo v sredini 30, 40 k meni, mogoče 10% jih ima malo občutka za to, kaj je dobro za njo, pa kaj ne. A ne, Mhm. vse ostalo ne vejo. In informacije so pa tudi tako konfuzne, a ne, če greš na internet, lahko za čisto vsako stvar dobiš pro pa kontra, pa vse vmes. Mhm. In si potem spet zmeden. Tako da ta pot nazaj k sebi, ko si jo zdaj omenil, čutiti se, biti v stiku, to je Mhm. zlata vredno. Ja, ker smo šli iz ene skrajnosti, se pravi, da ni bilo nič informacij na voljo, ne, ali pa so Ja. informacije imeli na voljo samo recimo šolani ljudje, ki jih je bilo v odstotkih recimo še 50 ali pa 100 let nazaj, Ja. veliko manj kot, ali pa relativno manj. Danes imamo pa dejansko vsi dostop. Če imaš internet, pa če si pismen, ali pa če znaš en tuj jezik, približno dober, angleščino recimo, je količina informacij, ki ti so na voljo, ali pa zdaj, ko so recimo tudi izboljšali strojno prevajanje, ne? Ja. Niti ne rabiš več tujega jezika znati, ker lahko vse prevedeš takoj, ne? Rabiš v bistvu čas, neko napravo, pa dostop do interneta, pa interes, ne? In pol prišla do take količine informacij, nisi pa vajen jih presortirati, pa določati pomembnost ali pa primernost, ne? In pol pride do nasprotnega, do prevelikega znanja, v primerjavi s prej, ki je bilo znanje premalo, ne? Ja, tako. In če primerjava menopavzo s puberteto, ne, ker je v bistvu en konc istega procesa, puberteta na eni strani, menopavza na drugi, ne, kako razumeš to obdobje menopavze, pa predmenopavze za pomembnost ali pa možnost notranje rasti. Tako recimo puberteta te premakne iz otroka v odraslo osebo, ki ima čisto druge odgovornosti, druge skrbi, ne, drugi dogodki se lahko zgodijo od nosečnosti do materinstva. Menopavza pa to spet vse obrne postopoma na glavo. Ja. Vsak od teh prehodov, skozi katere gremo, od spočetja vse preobrne, potem porod, ko se rodimo, spet vse preobrne, cela prebava, vsi organi se drugače zalaufajo, a ne, mi imamo naenkrat možnost, svet ima možnost, da pride do nas in mi moramo ene stvari od sveta začeti zahtevati, ki jih v maternici nisem rabila, zato ker je bilo vse tam, a ne. Potem imamo to puberteto, ko si jo omenil, a ne, fizično telo bo že naredilo to, kar ima za narediti, a ne, in vemo, da žensko drugače razvijajo hormoni, kot pa moškega, zato ker bomo druge stvari v življenju počeli, a ne, če moram roditi, moja medenica biti drugačna, rabim dojke drugačne, da bo tle not mleko pasalo, da ga Ja. in da ga bo moje telo lahko razvilo. Vemo, da se mleko razvija glede na to, kaj otrok v tistem trenutku potrebuje, in če je bolan, bojo v njem antibiotiki, recimo, to je ena taka šokantna, a ne. Tako da zelo malo pa vemo v puberteti, kaj je pa ta psihološki del pubertete, kaj pa ta terja od otroka, a ne? In starši se pač sekirajo za to, da ne bojo otroci ponoreli, da se ne bojo zapili, zadrogirali, da ne bojo ženske prehitro zanosle, a ne? Zelo malo staršev se pa zaveda v bistvu, da je ta psihološki del namenjen pa temu, da se otrok odtrga od družine, v kateri je do zdaj bil, psihološko odtrga, saj fizično še ostanemo tam, a ne, in začne v bistvu razmišljati in eksperimentirati, kdo želim pa jaz biti, ko bom odrasla ženska. A ne, kaj iz te družine želim vzeti in ohranjati, ker dejansko je za mene zelo primerno. Pa so pa ene stvari, ki so bile mogoče primerne za mojo mamo pa očeta, niso pa primerne za mene. In tle je fajn pogledati, kaj pa s tem lahko naredim, da ne bom potem pri 30 obtoževala staršev, tole so mi dali ali pa tole so me naučili, pa ne deluje za mene. A ne, tako da ta psihološki del je strašno pomemben in kaj jaz vidim, da tle manjka, pa manjka tudi v predmenopavzi, je to, da nimamo nekih duhovnih voditeljev, pa tle ne mislim guruje, tle mislim prav te ljudi, Vzglede. zglede, h komur bi lahko šla in bi mi pomagal razmišljati, najti svoj način razmišljanja za začetek, a ne,
najti ta stik s telesom in z notranjim vodstvom, ker če ni več mama pa ati nista več tista, ki me bo ta vsem usmerjala, pol moram jaz najti en substitut za to. In to je to notranje vodstvo, ki ga imamo vsi vgrajenega, ne? In ki bi nam predvsem postavil prava vprašanja, na katera bi potem iskali odgovor. A ne? To se mi zdi, da strašno manjka, zato ker če je puberteta namenjena temu, da se odtrgam od staršev, seveda k staršem ne bom hotela iti po. In mi tudi ne morajo dati res dobrih odgovorov, ker oni so itak zaciklani v to, kar sem že dobila v svoji družini. A ne? Tle bi mogel biti nekdo, ki lahko precej drugače razmišlja kot moji starši. Tako da to raziskovanje in ti duhovni voditelji manjkajo, a ne? In enako je v bistvu potem v predmenopavzi. A ne? In če vsako to obdobje zastavi energijo za celo naslednje obdobje, a ne? In to jaz zelo vidim, recimo, če puberteta zastavi energijo za potem celo to obdobje vsaj do takrat doredimo, največkrat ga pa zastavi kar do naslednje do predmenopavze, se pravi do naslednjega prehoda, zaradi tega, ker ta rojstva so redko tako narejena, da bi bila to iniciacija za žensko in da bi ženska stopila v svojo polno moč in da bi začutila to, zmorem in zmogla bom tega otroka vzgojiti, čeprav ne vem niti, kdo je še, a ne? To bi mogla ženska pri porodu začutiti, da je ona stara Vesna, v tem primeru, če jaz govorim za sebe, umrla in se je rodila čisto nova Vesna, a ne? In tle spet nimamo nekoga, ali pa večina žensk nima nekoga, ki bi jim povedal, da je normalno, da si čisto druga ženska. In so zmedene in res meša se jim, ker hočejo priti nazaj v to, kar so bile prej, pa ne morajo. A ne? In potem, če to zastavi, zdaj, a živim lahko v polni moči ali pa ne, ker če sem rodila v polni moči, bom drugače živela od takrat naprej. Če se to ne zgodi, bo puberteta še dalje vplivala. In če puberteta ni bila dobro izvedena, a ne, bojo te otroške rane pač čez cel naš life nas furale, kakor nas hočejo furati. A ne? In tle jaz vidim velik problem in potem pridemo brez tega občutka notranje moči, ki ga nismo dobile pri porodu, brez tega, da bi sploh vedele, kdo smo, kar nismo dobile v puberteti, a ne? Pridemo zdaj smrt je edini še večji prehod, bi jaz rekla, pa spočetje, kot pa predmenopavza, a ne? Ker zdaj bi se pa naj ženska obrne iz sveta in iz tega, da za vse poskrbim, v sebe. In iz sebe ven začela delovati. Se pravi, ne zato, ker moram, ker otroka moram nahraniti, če sem ga rodila, a ne? Roditi ga tudi moram skoraj, da, če sem zanosila, razen če se odločim za splav. Tle v bistvu pa ni treba sicer, ampak bom drugačna ženska, če ne bom. A ne? Tako da tle gre spet za eno drugo rojevanje sebe, tako, kot sem prej rodila otroka. In ker ne znamo roditi otrok, tudi sebe večinoma ne znamo roditi, a ne? Tako da pol se zanašamo nekako na medicino, medicina je pa zelo ozko usmerjena, a ne? In medicina ima rešitve, ki me pripeljejo še dlje stran od sebe. In medicina se vtika v vse te prehode, a ne? Med puberteto, zdaj dobivajo kontracepcijske tablete, zato ker če imajo mozolčke. Mi smo jih dobivali zato, da ne bomo imele raka na jajčnikih, to je bilo takrat, raka na jajčnikih preprečuje. Pa jaz sem jih dobila recimo, ker sem imela 29-dnevni cikel, ne 28-dnevnega. A ne? In kaj se zgodi, jaz sem imela to srečo, da jih res nisem prenašala, čisto vse smo sprobali in čisto na vseh sem se cmerila tako, da adijo pamet, tako da to me je rešilo. Ampak recimo en tak primer, zaradi katerega mislim, da je tudi, ko pride do medicine, potrebno kritično razmišljanje, ne pravim, da imajo vedno narobe, ampak velikokrat pa kiksnejo. Par let nazaj se mi je tle malo na dojki povečala ena bradavica in sem šla na pregled. In 3-krat predno sem prišla do zdravnice, so me vprašale, a sem bila kdajkoli na kontracepciji. In sem rekla, ko me je 3. vprašala, vsakič druga ženska, pa pol še zdravnica, sem rekla, zakaj me vse to sprašujete, če sem bila kdajkoli, torej ne, a sem zdaj kdajkoli. In mi je rekla, zato ker če ste bila kdajkoli na kontracepciji, imate večjo možnost za raka dojke.
To zveš šele, ko je možno, da imaš raka dojke. A ne povejo ti, ko si v puberteti, ne povejo ti kasneje, ko ti reče, če ti damo mireno, se ne rabiš s krvavitvami ukvarjati, pa se ne rabiš ukvarjati s tem, z bolečimi menstruacijami, niti s hormonskimi nihanji. Marsikdo se pa ne vpraša, kaj pomeni, nimam nobenih nihanj, ker v resnici, kaj se zgodi, ko ženske grejo iz kontracepcije in velikrat, ko pridejo k meni, grejo iz tabletke dol, zato ker naenkrat opazijo, da ne čutim se zares. In pol grejo dol. In velikih je bilo leta dolgo na tej kontracepciji, in razen tega, da menstrualni cikel malo rabi, da spet zalaufa to svojo cikličnost, tako da je menstrualni cikel malo zmeden, mi večinoma tako praktično vse rečejo, Vesna, končno se čutim, končno imam občutek, kdo sem. Tako da medicina, ne pravim, da ni potrebna, kdaj, v kakih primerih tudi je potrebna, ker če se mi bo zmešalo od bolečine, seveda, nujno tabletko, da potem ugotovim, da imam priložnost ugotavljati, kaj mi povzroča te bolečine, ker nekaj je vzrok. Ampak kaj hočem reči, da smo zelo navajene ženske, da se zadrogiramo, ker tudi protibolečinska tableta, tiste, ki se spremljajo, bojo vam povedali, da ko jo vzamem, prej sem čutila, da moram biti sama, da moram ostati doma, da ne iz postle, vzamem protibolečinsko tableto in lahko grem v svet. In nimam več tega vodstva, ko bi mi rekel, ne hoditi ven zdajle. Tvoje telo te rabi tle v posli s termoforjem in čajem. In to je vse, kar rabiš. Tako da, če smo se celo življenje drogirale, niti ne vemo, v kakem stanju pridemo v predmenopavzo. In je ta neka rast, ki pride ven iz mene, iz tega, kdo jaz v resnici sem, zelo, skoraj nemogoča, ali pa zelo, zelo okrnjena. Tako da, kaj se zgodi potem je, ker ne poslušamo tega notranjega vodstva, celo življenje, pridem v predmenopavzo ponavadi v 2 stanjih. Ali sem reševalka sveta, ko bom vse rešila, vsem pomagala, vse projekte speljala, zmorem jaz, ali pa pridemo v to obdobje pridne punčke, čist zmatrane. Ker tako pa jezne, to ni več jeza, to je bes, ki ga tiščim vase. Ker ga moram, ker drugače mi bojo rekli, da sem histerična baba, zdaj pa še stara po vrhu. Tako da, tle se mi zdi, da je ful veliko, kar lahko naredimo že tekom življenja, da se že takrat začnemo poslušati, da začnemo raziskovati že takrat, zato ker, če pridemo res zmahane v tole obdobje, bo res težko in na hitro ne bomo mogli druga, kot da se spet zadrogiramo. In enim je to okej. Če jaz nisem nagnjena k temu, da bi si želela nek smisel najti v življenju, da bi si želela hoditi to pot, zaradi kjer sem prišla, če tako rečemo, da mogoče pa je nekaj, kar sem prišla tle sem narediti, potem se mi to sploh ne zdi problematično, če se spet zadrogiramo in pač gremo po liniji manjšega odpora dalje. In veliko žensk je tle, bodimo iskreni, ne želijo si vse same sebe poslušati, ene si želijo samo, da je čim lažji. In zato ima medicina krasne rešitve. Pri moških je podobno, samo droge so drugačne, pa razlogi, zakaj se drogiramo, so drugačni. Ampak je isto, ker pač na ta način ni treba se soočati s posledicami odločitev, tako lastnih kot tistih, ki so že nas oblikovali, ko smo bili majhni, ko so nam jih dali v zibko. In prevzemati odgovornost za sebe je pa zelo zahteven proces in je pa dostikrat lažje se, tako kot praviš, se zdrogirati, najdeti kratkoročno rešitev, ki jo pa potegnemo v srednjeročno ali pa celo dolgoročno uporabo, kar pa samo delno pomeni, da jo zlorabljamo, ker veliko zdravil je kratkoročno vrhunskih in ti nudijo možnost, da prideš k sebi, in da se lahko naučiš iz napak, ker učenje vodi v spremembo. Sprememba vedno ustvari odpor. Če hočemo odpor premagati, potrebujemo energijo in pa, če gremo pol nazaj, vidimo, da če se hočemo spremeniti skozi učenje, rabimo energijo. Zdaj, če nam jo določeno zdravilo
da, kratkoročno, in pa to energijo uporabimo za učenje, da pa spremenimo vedenje, ne, pa delovanje, pa odnose, pa seveda tudi zdravila vedno manj potrebujemo in ne pride do zlorabe zdravila. Ne. Če pa tega ne naredimo, ker je pa seveda kratkoročno lažje, ne, pa ne more druga biti, kot da pridemo do zlorabe česarkoli, ne samo zdravil, ampak česarkoli, in pa vedno pride do ponavljanja napak in do, kako se rekla, ne, jeze, besa, ali pa če se jeza ali pa bes potlači dolg časa, pa se spremeni v zlobo, ne, in to je pa še tista najbolj toksična oblika. Ali pa če damo pa še zraven zavist nekom drugem, ne, eni mlajši ženski, ki recimo teh problemov nima, ne, pa postanemo pa še hudobni. In dobiš ta stereotip stare, zlobne in hudobne babe, ne, ki greni življenje vsem okrog sebe, in seveda je pa tudi izjemno težko tako žensko dojemati kot modro, da bi mlajša ženska prišla k njej na svet. Ne. Točno to. In pa je boljš Google ali pa še hujš TikTok, ne, in podobno. Ne. Ja. Kak pa sama opredeljuješ oziroma določaš pomen in vlogo psihe pri soočanju s tem, da prehajate, se pričujem, v menopavzo? Vse moški tudi imate en prehod, sam ga še nismo poimenovali, pa malo drugače spet poteka, ne, ampak jaz Ti mislim, se rečejo andropauza, ne, pri moških. Ja. In jaz bi si želela v bistvu, ker jaz ne podpiram tega razmišljanja, da smo ženske ciklične, moški ste pa linearni, a ne. Jaz mislim, da čisto vsa živa bitja so ciklična, to je pač narava je ciklična in življenje je ciklično in kako ne boste pol edini moški, ne verjamem, da ste izključeni, a ne. In strašno si želim, da raziščete v bistvu, kako ta vaša cikličnost poteka, pa ne samo ta dnevna, kako vam testosteron niha, to je pač ena stvar, ampak ta dejanska cikličnost vaša, kako poteka, pa nam razložite to, da bomo tudi mi vedeli, kako vas podpreti, ne, ker mi smo zdaj že malo raziskali v bistvu ta menstrualni cikel in počasi se opogumljamo, da bomo ga tudi komunicirali, a ne bi bilo lepo. In enako v predmenopavzi, če mi vemo, čez kaj gremo, pa znamo to skomunicirati in poiskati podporo, in če vi veste, čez kaj greste in kaj vi rabite in katero podporo si lahko zdaj partnerja data med sabo, katero moramo pa odzunaj poiskati, ker dejansko nam je obema težko v tem obdobju, a ne. A ne bi bilo to lepo? Boš hotela, lahko narediva en podcast na to temo v prihodnosti. Okej. Bom razmišljala, če imam toliko za povedati. Veliko se da o tem pogovoriti, sploh o različnem vplivu vazopresina pri moških pa oksitocina pri ženskah, ki potem določata medsebojne odnose, ne, in zdaj bolj ko moški razumejo, koliko oksitocin deluje pri ženskah, pa bolj ko ženske razumejo, koliko vazopresin deluje pri moških, bolj lahko razumejo, zdaj zgodi zajko vidika, pomembnost, da ima ženska, mi tem rečemo za lažjo predstavo, vlogo gozdarja, moški pa vlogo drvarja, ne. In pa v bistvu lahko sobivata in sta učinkovita v reševanju problemov, kar pa pol poveča medsebojno privlačnost. Samo da ne zalideva s teme, ki je danes ta povabilo za en od prihodnjih podcastov, ker je ta tema seveda tudi izjemno pomembna in po moji oceni pa tudi izkušnjah bolj ko znata moški pa ženska, ki sta v partnerskem odnosu, ustvariti to simbiozo gozdar-drvar, ne. Manj težav imata oba s tem prehodom iz ženske v modro žensko, pa v moškega v modrega ali pa izkušenega moškega. Če se vrneva zdaj z izzivi, kako psiha ženske, ali pa mogoče celo širše pogledava psihološki vzorec vedenja v družini, v kateri je ženska, ki gre v menopavzo, kako to vpliva na njeno tranzicijo.
Zelo bi jaz rekla, ker tudi vemo, da fizično telo zelo velikokrat sledi psihi, In tle pri ženskah, kaj bi jaz omenila, mi imamo pač to srečo, da imamo menstrualni cikel. In menstrualni cikel pomeni cel cikel, ki ga drugače odživimo od spočetja do smrti, skondenziran v en mesec. In zato tudi ful bolj blag, ne umremo vsak mesec, Ampak nekaj znotraj nas pa umre, recimo. Ne rodimo se vsak mesec, ampak nekaj znotraj nas pa se prerodi, Tako da ta cikličnost, jaz mislim, za žensko je kar eden lažjih ali pa bolj enostavnih načinov, da se pripravimo na vsakega od teh prehodov od prve menstruacije naprej, In mogoče samo za tiste, ki se še niso tako srečali s cikličnostjo, bi si samo kako minutko vzela, da malo razložim, kaj mislim s tem, ker včasih potem mislijo ljudje, to je PMS pa menstruacija, kaj drugega pa že nimamo. Torej, v enem ciklu menstrualnem, ki traja od prvega dne menstruiranja, prvega dne krvavitve, do zadnjega dne, preden potem spet zakrvavimo in se začne nov cikel, pa če to obdobje razdelimo na 4-letne čase, rečemo temu, se pravi 4 tedne približno, odvisno, kako dolge imamo cikle, in tudi ni vsak teden čist isto dolg, Ampak če rečemo, da so tle znotraj enega cikla 4 obdobja, se vsak cikel začne z menstruiranjem. Zima, rečemo temu, ker je zelo podobno zimi v naravi. In darovi tega časa, so to, da če si vzamemo čas za sebe, če se umaknemo iz sveta, ker narava se takrat čisto umakne, jabki je vse eno, če ne daje takrat jabčkov nam za jest, Prej si naredi zaloge. In res grejo v sebe in se pripravljajo na potem ponovno razcvet, Isto zemlja se pokrije s snegom, če imamo srečo, letos nimamo te sreče tako velika, Ampak tudi, če se ne, ko jo pogledaš, zgleda, kot da se nič ne dogaja. Če pa gremo globoko vanjo, pa vidimo, da se pripravlja kompost za naslednjo sezono, In enako je pri ženski, če bi se tle dejansko uspela umakniti, in ta umik je izredno pomemben potem za menopavzo, ker marsikera se mora v predmenopavzi za nekaj časa umakniti, da sploh gotovi, kdo je, Je v bistvu tle dar tega obdobja ta, da sem visoko intuitivna. Tle so mi stvari jasne, zato tudi včasih ženske tle v tem obdobju zelo trpijo, ker vsakič znova ugotovijo, da situacije in življenje, v katerega sem se nekako spravila, ne ustrezajo temu, kdo jaz v resnici sem. In ene ne želijo menstrualno počivati zato, ko mi točno to mi rečejo, Vesna, ne bom menstrualno počivala, ker kaj pa, če ugotovim, da živim eno življenje, ki ni moje. In si mislim, draga moja, če se to sprašuješ, ga najbrž že živiš, In tle imaš edino priložnost potem ene stvari spremeniti, ker če ne boš pogledala, jih ne boš spremenila. In te bo menopavza tako užgala, da oh my god, Tako da to menstruiranje je res čas, ko se umaknemo, in če imate malega otroka, se ne morete čisto umakniti, in če imate zahtevno službo, se ne morete čisto umakniti. Vsaka ženska si pa lahko malo lajša une dneve, naredi stvari, ki jih je nujno narediti, in po službi počiva in pač ne gre na jogo, pa kickboks, pa na karkoli že hodi, Tako da kako urco zavestnega vpogleda navznoter si lahko vsaka skoraj vedno privošči. V redu, so izjeme, ko so otroci bolani, pa ali pa neki projekti, ali pa neki, ampak večinoma gre. In tle dobimo vide v to, kaj moram spremeniti v življenju. Kaj je tisto, kar dejansko ni moje. Če rečemo, da ženska menstruira 400 do 500 krat na življenje, koliko enih uvidov lahko tle dobim? Ko imam enkrat uvid in ko se zaključi krvavito, če opazimo, da je en trenutek, ki ni nujno, da čisto upada zaključeno krvavitvijo, enim se zgodi prej, enim malo kasneje, ko je tako, zdaj si pa zaželim spet iz sebe v svet pogledati. Naenkrat me začne svet zanimati. In to je čas, ko gre zdaj fokus iz intuitivnosti in iz teh tretjega očesa, če tako rečemo, ki je direktno povezan s srcem in maternico, gre zdaj v Zdaj moram razmisliti, kaj bom s temi uvidi naredila. In tle ta pomlad, imenujemo to, je namenjena temu, kaj rastline spomladi naredijo, razen da zemlje vrjejo počasi, je ocenijo, koliko imam zdaj tle zemlje, pa vsega vode in vsega na voljo in koliko bom cvetov in listov in tega razvila, recimo. In tle za žensko je pa tle čas,
da razmisli, kako bo ta projekt ali pa to idejo, ki jo je dobila med menstruiranjem, speljala, pripeljala do uresničitve na koncu poleti. Tle sam planiramo, razmišljamo, a moram koga vključiti, ki naj denar dobim, če nimam dovolj denarja, a moram doma z družino skomunicirati, da bom tole naredila, a ne? In pa, kako bom naredila? Potem pride ovulacija, to je, ko se jajčice izstreli. In če so hormoni zdaj po menstruaciji celo pomlad rasli, govorimo o progesteronu pa estrogenu, tle padejo takole naenkrat. In ene ženske bojo tle imele hude probleme, večje mogoče kot v PMS-ju. Tako da to je za pogled, ker PMS še vemo, o njem se še pogovarjamo, o tej ovulativni utrujenosti ali pa iritaciji se pa zelo malo pogovarjamo. Ja? Torej, tle se jajčice izstreli, potencial za življenje je jajčice, in gre v svet pogledati, a bo lahko zaživelo. In ženska zdaj, ko je premislila, kako bo ta projekt izvedla, njena naloga je zdaj, da ga izvede. Poletje je šele čas za akcijo, torej to obdobje po ovulaciji. In to je res obdobje, tako kot zunaj v naravi, ko imamo ful energije, pogum imamo tle, to je ena pomembna za žensko, ker nam zelo velikokrat poguma manjka in je fajn vedeti, da če ta teden ne bom naredila, ne bom spet en mesec bom čakala, ker ne bom imela poguma drugače. Tle je tudi čas, tle smo v emocionalnem telesu, ko smo dejansko res povezane z drugimi in je čas tudi za skomunicirati to, stvari, ki ne štimajo v odnosih in če smo vodje v službi, vprašati ljudi, kaj bi lahko drugače naredili, ker če jih vprašam med menstruacijo, mi bo tako, Marija, kaj govoriš, vse mi bo odveč. Če bom dejansko poslušala in pogledala, mogoče imaš prav, kaj bi lahko v zvezi s tem naredili. In potem pride jesen. In jesen je zelo z dveh delov sestavljala, ta čist prvi del je v naravi, trgatve, pobiramo. Tle nič druga ne rabiš, ko sam da pobereš, ne rabiš nič okopavati, pa gnojiti, pa ničesar. In v življenju ženske je to ponavadi obdobje, ko se nam je fajn družiti, ko nam je fajn žurati, ko smo tako, dobro smo, prvi del, govorimo o prvem delu jeseni. In smo zelo kreativne, tako narava, ko se obarvajo, oni listi, ko so bili prej vsi dolgočasno zeleni, so zdaj naenkrat vseh barv. Tako da tle je zelo ta out of the box razmišljanje pri ženski prisotno. Na čist drug način, ko med menstruiranjem, ko je povezano z notranjimi uvidi, tle tako, tle šprica iz nas kreativnost in sem povezana s svetom, tako da dejansko lahko svetu to izrazim. Po pa prije ta drugi del, november, december v naravi, ko pa zgleda, da bo vse zgnilo. Ko je tako naenkrat neha biti sončno, pa toplo, naenkrat se dež ulije, vse je mokro, mrzlo že postane, tema, katastrofa. Megla, ja. Ja, megla. In podobno je pri ženski malo, se pravi, to je to obdobje, ko mu rečemo PMS. Jaz pravim, da PMS pomeni pojdi malo k sebi in res tudi verjamem, da to pomeni, Ker PMS na nek način je razen menstruiranja najbolj pomemben del v življenju ženske in najbolj podoben predmenopavzi. Zato, ker PMS je tako, kot da bi se Pandorina skrinjica stvari, ki so bile narobe meni narejene, v mojem življenju odprla. Odpre se v obliki občutkov, ne v obliki tole si mi naredi pa tole. Čeprav ženske velikrat tle za 20 let nazaj lahko v partnerstvu potegnemo ven kake stvari, kaj pa uno pred 10 leti si rekel tole, Zato, ker se je ta skrinjica odprla, In na žalost se večinoma tle že zadrogiramo ženske, Bilo bi pa ful praktično, da se tle ustavimo pa rečemo, kaj mi kaže skozi tole jezo, jeza je pogosta žalost, razočaranje. To so nekako te glavne stvari, ki nam ven udarijo. In če boste opazovali, so si PMS-ji zelo podobni. Tle ni, da sem enkrat jezna, drugih žalostna, enkrat srečna, enkrat mali odtenki, kar pomeni, skozi nas nekaj opozarja, tole prosim pozdravi, ker ti škodi. Tle jaz pravim PMS obdobju res milost življenja, ki nam pokaže, kaj je tisto, kar mi preprečuje biti jaz, živeti življenje, ki sem ga prišla živeti, biti fizično tudi Kaj je tisto, kar me je res prizadelo in spremenilo do točke, ko več ne morem
dobro poskrbeti za sebe. In ko sprejemam odločitve, ki mi ne koristijo, a ne, in če lahko spomladi pa poleti z vsem tem tako pometem pod preprogo, pa rečem, ja, vse cool, vse v redu, vse fajn se mama, ne. Drugi se imajo še slabš. V temle obdobju tle si res ne morem lagati. Tle, če sem jezna in pride takole. Dobesedno, kot da bi nekdo škatlico odprl, ni da sem malo jezna, pa pol malo bolj, ne, nekdo nekaj reče in vseka bomba. Moški tudi to poznate, Ana, da. Tako da, tle bi jaz predvsem rekla, če lahko začnemo gledati na na ta PMS in potem kasneje na predmenopavzo kot milost življenja, da mi pokaže že 500-tič mogoče, če sem že proti koncu menstruiranja, da mi pokaže, kaj je treba pozdraviti. In si včasih mislim, kira vztrajnost. Ker jaz mogoče 100-krat nekomu nekaj rečem, pa se mi pa ne da več. In že 100-tič znorim. In PMS ponavadi tudi postaja močnejši in močnejši in potem eskalira v predmenopavzi. Tako bi jaz rekla, če se tle 500-krat malo pozdravimo, ni treba vse naenkrat, malo. Marija, bo predmenopavza drugačna. Zdaj bom pa samo za sekundo kamero izklopila, ker sem preveč mahala in mi potem, evo, ne ostri slike včasih. Se razburila. Jaz se razburim, ko o tem govorim, vse vidiš, ne? Se mi zdi pomembno. Ja, lahko rekli, da je to, kar si zdaj v PMS-u razlagala, ne, da je podobno sanjam. Ne. Ti pokažejo, kaj je vse narobe, na nedirekten način, na prenesen način. Ne. Samo če lahko razmišljaš o tem, pa če hočeš, se ti pokaže vzorc. Ne prvič, ne tretjič, ampak 20-tič ali pa 100-tič pa siguren. Ne. In veš, ale življenje nam skozi kaže, tako kot si rekel, skozi sanje, skozi PMS, skozi krize, ki jih imamo v življenju, skozi fizične simptome. Življenje skozi hoče, da bi se pozdravili. Jaz res, odkar gledam na njega na ta način, vidim vse stvari čisto drugače. Ja, lahko bi pa še vzeli to prispodobo mravljice pa murnčka, ko si rekla, zima je pol čas, ne, da vidiš, ali si se polet dobro pripravil na zimo, pa jesen ali nisi. Ne. Ja. Je vse medsebojno povezano, tako kot letni časi, ne, ki si sledijo en za drugim in en vpliva na drugega. Tisti, ki je bil prej, vpliva na tega, kaj je zdaj, to, kaj je zdaj, vpliva pa na tisti, ki bo pol. To je ful dobro, da si omenil, ker pri ženski je to še kak res. Pri ženski, torej jajčica v jajčniku, čeprav se fizično začnejo razvijati in zoreti na začetku menstruacije, ne, se že 3 mesece prej pripravljajo. Tako da dejansko 3 mesece direktnega imprinta, kak sem živela v 3 mesece, in to je ful pomembno za ženske, ki še nameravajo zanositi, ker če boste lepo skrbele za sebe pa za jajčica 3 mesece pred zanositvijo, bo boljši material za tega otroka, a ne? Ampak tudi bi rekla za menstruiranje, a ne, ker mi ponavadi se ukvarjamo z menstrualno bolečino, ko že je, in s PMS-jem, ko že je. In takrat res ni pravi čas in nimamo kapacitete, da bi se s tem ukvarjale. Tako da, če imamo kakršnekoli težave z menstruiranjem, če imamo ali premočne krvavitve, premalo krvavitve, grde barve kri, karkoli, krči, ali pa psihične težave, ali pa v PMS-ju, vsi ostali letni časi so čas za pogledati, kaj ne štima, kaj moram spremeniti, zato da naslednji PMS ne bo tako hud, pa da naslednja krvavitev ne bo tako huda. Ne čakati, da spet udari. Ja, ker tudi pregovor je, da drve se polet dela, ne pozim. Ne. Bravo. In isto je tukaj, če dam malo moškega noter. Ker je isto, pač, če je ta zakon časa, ne. Imamo pravi kujo, da pač določen čas je primeren za določene stvari, ne za vse. Ne. Tudi ta delitev je, da recimo nekje do 6-7 leta je primeren čas za igro, od 7 do 20 leta je čas za učenje, od 20 do 50 je čas za ustvarjanje, od 50 naprej je pa čas, da učimo druge. Ne. Tega, kar smo se mi naučili skozi svoje življenje, in to velja tako za moške kot za ženske. In to je pa tudi ta menopauza in obdobje po njej, ko postanemo
ne bi postali modri ali pa postale modre pa izkušene, da bi lahko učile mlajše od sebe, tako vnuke kot hčere, ne, ali pa snahe, da bi pa njim bilo lažje iti skozi njihovo menstrualno obdobje, pa da bi se boljš pripravile, da bi bil PMS blažji pa lepši kot posledica dejanj pred PMS-om. Ne. Tako. In da ne ponavljaš napak. Ne. Ja. Pa najlažje se naučiš, če sam ne ponavljaš napak. Ne. Lahko sicer govoriš drugim, sam ni isto. Ne. Ja. Jaz zelo rada učim iz prakse, a ne, in tako, ker delam s kar nekaj ženskami, imam tudi potem žanjem to prakso njih, a ne. Tako da to se mi zdi zelo pomembno in zato tudi nisem v predmenopauzi govorila, dokler nisem sama prišla v predmenopauzo in na svojem telesu sprobavala in na svoji psihi in se učila iz tega, a ne, kako zdaj stvari vplivajo. In seveda imam eno Facebook skupino, ki je brezplačna za tiste, ki bi želele, ki ni tako, da bi jo jaz vodila ali pa ful moderirala, ampak preprosto ženske drugi delijo v bistvu, kaj je za njih funkcioniralo in kaj ne. In je tako, recimo, mogoče ena taka zanimiva začetnica tega, da začnem za sebe skrbeti, a ne, in grem tja, pogledam in iz vsega tistega nabora začutim, kaj bi bilo tisto, kar sprobam v svojem življenju. A ne. Tako da ta praksa se meni zdi strašno pomembna in kljub temu, da imamo ta internet in vse, ženske tako slabo delimo svoje uvide in to, kar smo našle. A ne. In to je tudi posledica tega, da je zdaj bilo par generacij, ko Jackie O'Keefe je enkrat tako dobro rekla, da smo starejšim ženskam vzeli mikrofon in jih nehali poslušati. In gre z roko v roki to, kar smo prej rekla, se pravi, se ne razvijamo v modre ženske, ampak tudi nimamo razloga, ker če ti nekdo vzame mikrofon pa reče, tle imaš tabletke pa televizijo, pa gledi, potem zakaj bi se matrala? A ne? Tako da eno z drugim gre, a ne? Mi moramo skrbeti za to, da bomo postale modre ženske in v bistvu začeti govoriti, da nas bo kdo lahko poslušal, ker tudi mlajše generacije in tudi moški v bistvu nimate te izkušnje starejših žensk in če ne bom govorila, če bom čakala, da me kdo vpraša, ja ne bo me, zato ker nimate tega, da bi se obračali na starejše ženske, a ne? Ja, pa tudi že dolg časa je trend, da ne bi čim dlje časa izgledal čim mlajše, ne. Ja. Pa seveda je težko tudi biti izkušena modra ženska, če poskušaš delovati mlado, ne. To je res, je pa del modrosti po moje tudi to sprejemanje tega, kar je. In v bistvu, in tle jaz mislim, da se telo delno postara tudi zato, da moram spustiti to idejo, da moram biti lepa, pa primirna, pa a ne, fina. In da v bistvu si lahko privoščim biti sam jaz. Taka, ko sem, če sem primirna ali če nisem, a ne, in če imam tle za silo pozdravljene stvari, itak ne bo to eskaliralo, da bom podivjala. Ne bo. A ne, sam dalo mi bo dovoljenje in zdaj, če se ne morem več na lepoto zanašati, bom pač mogla na to, da sem že nekaj naredila in da lahko v bistvu s tem tudi prispevam. A ne, bolj mogoče, kot pa s tem, da sem lepa. Bomo to povezavo do te Facebook skupine, ki si omenila, dodali pa v opis podcasta, pa tiste, ki jih to zanima, pejte v opis pogledati, pa kliknite, pa naredite naprej. Tako. Kako pa lahko ženska prepozna in ozavesti te vzorce, ki so povezani z menopauzo in potem z njimi se sooči ter uporabi čas, ki ga ima tako na voljo za pripravo za boljši prehod? Torej, jaz bi predvsem rekla, da bi bilo fino, da ženske že nekje v sredini 30 ali pa vsaj v začetku 40, ker zdaj imamo otroke malo kasneje, pa potem tudi ne pride tako hitro ta čas za mene, a ne, da začnejo razmišljati in se pripravljati na predmenopauzo. In vidim, da ene ženske že to delajo. Cel kup imamo v tej Facebook skupini enih žensk, ki so napisale, jaz še nisem tam, ne vem, kdaj bom, 35 sem stara, ampak ful bi si želela že zdaj v bistvu ugotoviti, kaj lahko naredim, a ne? Tako da tem lahko sam ploskam.
Se pravi, kaj lahko naredimo? Eno je skrb za fizično telo, drugo je skrb za psiho. Pri fizičnem telesu vidim pri ženskah kot en velik problem to, da ne skrbijo za svoj stres. Da bi obvladovali stres, da bi se lahko telo sproti regeneriralo, da zelo slabo tudi poznajo, kako ženski hormoni delujejo in da mi dejansko rabimo počitek, a ne, ker če smo se selila danes, pa smo cel dan škatle nosila, moški bo mogoče mogel iti na bicikl, da se regenerira, jaz pa, če grem na bicikl, se bom utrudila, čeprav mi bo pasalo, ker bom dala frustracijo ven, ampak gledano s stališča hormonov bi mogla iti se pa dolo ležati za pol ure. A ne, tako da to poznavanje svojega telesa in da mu dam to, kar rabi, ne da ga teram do skrajne meje. A ne? In jaz sem imela to srečo, bom rekla, čeprav takrat ni izgledalo tako, da sem pri 35 res hudo zbolela in posledično je prišlo do izgorelosti celega sistema. A ne? Zakaj rečem sreča? Je zato, ker sem se takrat, dejansko so me tako prestrašili, da sem se res ustavila in začela gledati in delati selekcijo. Za ženske je zelo pomembno narediti selekcijo tega, kaj rabim, kaj je res nujno potrebno. A ne, nujno potrebno je, da je otrok nahranjen, ni pa mogoče nujno potrebno, da je 7-krat na teden posesano stanovanje. In če se mi zdi, da je, mogoče lahko vključim še koga drugega zraven. A ne, tako da tle pogledati, kaj je nujno potrebno, zato ker v predmenopavzo moramo priti dokaj spočite. To je naša naloga. A ne? In zdaj razumem, ko so otroci mali, to ne gre. Potem pa jaz bi rekla skozi prazniti koledarček. Skozi prazniti koledarček. Kaj še lahko dam ven iz svojega koledarčka, da se bo imela čas spočiti. A ne? Ker mi smo zelo naučene na to, da je treba vse popedenati in vse kriti prinesti in mož ne zna kuhati, ja pa mogoče se pa lahko nauči, da bo 2-krat na teden kuhal, drugače pa lahko malo več v službi zasluži, pa bomo 2-krat na teden odzunaj jedli, ali pa ne vem, a ne, ker na nek način, če pogledava, pa zdaj ne bom rekla, to je res stereotipno, ne bom rekla, da je povsod tako v družinah, se tudi to že spreminja. Ampak če oba dva delama 8 ur ali pa celo po 10, tako kot eni zdaj delajo, pa ženski vstaneta še 2 otroka in za šolo zrihtati, in za oblečice, in cote oprati in vse zrihtati, in večerjo, in potem posodo pomiti, to je preveč za kateregakoli človeka. Kaj šele za nekoga, ki ima ženske hormone, ki so res občutljivi na stres. A ne? Tako da jaz bi rekla, takoj ko otroke rodite ali pa že prej, začnite razmišljati o tem, kaj je res nujno in pa kaj vam lahko kdo pomaga. In potem naučite te otroke, jaz to vidim, nas so vse naučili delati in smo pol dejansko lahko pomagali, zdaj pa ženske ne naučijo svojih otrok, da jim naj pomagajo. A ne, in tle bom se spet obrnila na menstruiranje in na te menstrualne počitke. Tle je čas pri 5 letih začeti učiti in fantke in punčke, kako pomaga ženski, ko menstruira, kaj vse lahko vidva naredita. In enako velja za moža. A ne, ko sem v eni šoli, ko so imele maorske zdravilke, sem bila in je ona rekla, da 3 dni počiva in da to pomeni, da takrat mora mož čisto vse narediti. Tako da ona je rekla, ko jaz prijem ven iz menstrualnega počitka, ni da me čakajo kupiti sod, pa posode, pa po tleh vse zasvinjano. Je rekla, ne, stanovanje je BP. A ne? In je rekla, da pri njih je 2/3 vzgoje fantkov, 2/3 to, kar mama vzgaja, namenjeno temu, da bo, ko bo odrasel, znal poskrbeti za svojo žensko, ko menstruira, ali pa ko je bolana, ali pa ko ima glih kar dojenčka iz bolnice, ali pa pač v vseh teh trenutkih, a ne. In to se mi zdi ključno, a veš, in to je treba začeti v 30-ih, zato ker če priješ do 50-ga, pa vse delaš, pa naenkrat ne moreš več, ker ne moreš. Prvo kot prvo boš jezna na to familijo, tako da se ti bo zmešalo na partnerja, veš, kako so ženske jezne, a ne. Drugo, ja, itak ne boš zmogla in se boš kurla na že prekurjeno telo, boš ga zdaj še malo dodatno skurla, dokler da ne boš rabila antidepresivo pa še hormonske nadomestne terapije. Sam zato, da boš preživela.
A ne? In cel kup bolezni je pol tle, posledica samo tega, da smo prišle zmahane do tega obdobja. A ne? In potem še tle hormone, čist narobe razumemo, že celo obdobje, a ne? Ker mi rečemo, hormoni so se mi porušili in zdaj so hormoni problematični, a ne? Ampak če pogledam, kaj? To je posledica. Hormoni so čisti simptom, a ne? In če pogledamo našo skupnost, pa rečemo Pošta Slovenije. Pošta Slovenije ima poštarje. Hormoni so ti poštarji, ko od tebe do mene prenesejo paket ali pa od ene firme do kupca, a ne? In kaj mi naredimo, je, da rečemo, pazi to, Pošta Slovenije je lani imela zaposlenih 1000 poštarjev, zdaj letos jih ima pa sam 100. Dajmo zaposliti dodatne poštarje. A ne, v resnici, kaj je treba pogledati, če imamo samo 100 poštarjev, pa spolgajo, je, zakaj ni poštarjev. Torej, če ni poštarjev, je najbolj zato, ker so jih odpustili, ker ni pošte. In pravilno vprašanje bi bilo, zakaj ni pošte. In hormoni nosijo sporočila med različnimi organi. In če ni hormonov, pomeni ni sporočil. Torej, me more zanimati, zakaj je hipotalamos nehal pošiljati sporočila, ali pa kdorkoli drug, a ne, kjerkoli drug organ. Kaj se je tam zgodilo? Tako. A ne? No, sej, tukaj je ta glavni problem, ne, ker že, če sam razmislimo o tem, kaj si vse povedala, kaj se ženski dogaja med menstruacijo, ne. In če se pa sam čisto poenostavljeno vprašamo, ali imamo moški tudi tako dogajanje v telesu, dobimo jasen odgovor, da ne. In pa lahko vidimo že tukaj, da nismo enaki. Da smo enakopravni, nismo pa enaki, ne. In če se pa vprašamo, kjer način delovanja telesa je za proizvodnjo ali pa produkcijo, produktivnost bolj uporaben, moški ali ženski, ne. Dobimo hiter odgovor, da moški. In pa imamo potrebo ženske, da je produktivna, ne, enako ali dostikrat celo bolj produktivna od moškega. In pa hiter pridemo do tega, da če ima žensko telo, ki deluje na ženski način, ne more biti produktivna na moški način. Torej ima varianta ali da je produktivna na drugačen način, na drugačnih področjih kot moški, ali pa da potlači in popači svoje ženske cikluse, ne, cikle ali pa delovanje ženskega telesa in ga spremeni v moško delovanje. Ne. Ja. In pa seveda dobimo pa to, o čem govoriš. Ne. Pa tudi Porušene hormone. Ja. Vedno znova. In če še pogledamo pa Maore, ne, ki si dala lep primer, ne, je treba pa tukaj to spet postaviti v kontekst, koliko žensk v Sloveniji bi bilo zadovoljnih s standardom, ki ga imajo maorske družine. Ne. In ene imajo kar lep standard. A ne? Ja, ampak še zmeraj, ne, če hoče, tudi recimo, če gledamo iz moškega vidika, ne, če hoče moški biti učinkovit v reševanju problemov, produktiven, da dovolj zasluži, da lahko pokrije cela družina stroške od avta, registracije, stanovanja, najemnine, hrane, potovanj, oblek, šolanja, hobijev, mislim, ni da ni, ne, ali si on lahko prvošči 3 dni na mesec, vse ostalo dati na stran, pa skrbeti za ženo, ne. A ja, ne, saj to ni mišljeno tako in tudi vse ženske tudi dejansko delajo pri njih, ne. Ja, vse to je treba premisliti, veš, kje moramo začeti, po moji oceni, in tako, ko se pogovarjam z ženskami. Jaz mislim, da je šlo narobe pri tem zgodnjem feminizmu, ki je bil absolutno potreben. Ne mislim, da so karkoli narobe naredili, ampak enkrat sem prebrala in mi je tako lepa prispodoba. Ena gospa je napisala, da je problem v tem, da smo se ženske usedle za mizo, za katero so že sedeli moški. A ne? In tudi to je bilo nujno, zaradi tega, ker ženske so prej bile tretirane kot manj vredne, butaste, tako veliko tega je bilo, nesposobne, a ne. Mi, če smo hoteli dokazati, da lahko pariramo moškim v marsičem, smo mogli to narediti na vaš način. Ja. Ampak zdaj pa to še kar vlečemo, pa ni več potrebno. Mislim, da smo več kot dokazali, da smo sposobne. In zdaj naslednja faza tega feminizma, če temu tako rečemo, bi pa bila zdaj pa kako lahko naredimo tole tako, da bo primerno za mene, da še vedno lahko, ker mi tudi hočemo seveda se
karijere furati, mi tudi hočemo se pokazati v življenju in prispevati v končni fazi, ampak kako lahko to naredimo, da bo vse eno drugače, da ni, da smo zdaj v borbi z moškimi in si dokazujemo, kdo je boljši, ampak da rečemo, ok, mi imamo čisto druge kvalitete v resnici. Dajmo raziskati, kako lahko sodelujemo, zato da bo vsem boljš. A veš, ker nobenemu ni zdaj boljš. Ženska trpi posledično, otrok trpi posledično, mož trpi, mislim, in cela skupnost razpada, saj vidimo, kam gre svet počasi, a ne? Ja. A veš, tako da tle jaz vidim bolj v bistvu raziskati, kaj pa je naša vloga, kako pa lahko sodelujem, se pravi, ne da se pospravim nazaj za štedilnik, ampak kako lahko sodelujem v tem svetu in sem zvesta svoji naravi. A ne? In to je pa naša ženska naloga, zato ker moški nam tega ne morete povedati. A ne? Ampak tle moramo že punčke začeti drugače vzgajati, ker za nas je prepozno. Mi smo 50 let funkcionirali kot moški in ja, lahko probam in se malo pretreniram, ne bom pa nikoli čist drugačna, kot sem. A ne? Ampak z tem znanjem in zavedanjem, ki ga imamo, bi pa lahko začeli pri otrocih malo drugače, da jih nehamo kot pridne punčke, ki sam kimajo in so skozi primerne in nimajo pravice do jeze. In ker potem, kaj se zgodi, če vzameš ženski pravico do jeze, kar so jo nam recimo vzeli, to ne pomeni, da mi nismo jezne. Pomeni, da ali jo potlačimo in pogoltnemo in ven pride potem, ko zmanjka energije, ko smo stare, ali pa se jezimo brez vsakršne moči. Zato rečemo, da je ženska histerična, ko se razjezi, moški pa rečemo, da je avtoritativen. Ker ženske dejansko s tem vedenjem, da nimam pravice do jeze, da se drugače razjezim, ni moči vzeti za mojo jezo, samo kokodakanje. Neučinkovito uporaba je. Neučinkovito, samo energijo kori. Kak jim pa pomagaš, da se lahko naučijo sprejeti pa obvladovati, ali pa kak jim pomagaš pri višanju učinkovitosti uporabe čustev, do katerih pride pri menopavzi, do teh sprememb? Veš kaj, spet, zdaj, če smo že tle, ampak tiste, ki še niso, a ne, spet je v bistvu in cel kup tehnik, ki jih lahko že v 20-ih začnemo vaditi in potem v 30-ih in 40-ih, da ko pridemo do teh zares velikih, ker zakaj tak ven butne tle, a ne? To je dobro vprašanje. Se pravi, zakaj ne v 20-ih, zakaj ne v 30-ih, zakaj šele v poznih 40-ih in 50-ih ženski vse to ven butne, a ne? In en izmed odgovorov v bistvu je ta, da jajčniki so visok proizvajalec energije. Jaz ne verjamem, da se jajčniki ugasnejo in nehajo delati, nehajo pa delati na tak način, na katerega so do zdaj delali. In to pomeni, da ali smo se naučili energijo na drug način uporabljati in je večinoma nismo, ali pa nam ni več na voljo. A ne? In to, kar smo se prej pogovarjali, ženske so večinoma skurjene do takrat, da pridejo do predmenopavze, se pravi na nadledvične žleze, ki tudi dajejo energijo, ne moremo računati. Ja, če bi bile nadledvične žleze v res dobri formi, ko mi pridemo do sem, to, da se jajčniki ugasnejo, ne bi bil tak problem več, da nehajo šibati energijo. Problem je, da mi nimamo tega drugega organa v dobrem stanju, ki bi mi lahko pomagal. Tako da zgubim energijo, ki sem jo dobivala iz menstrualnega cikla in iz tega estrogena, ki me je poganjal, a ne? In je držal pod v bistvu pokrovom vsa ta čustva in je držal vsa vnetja v telesu pod kontrolo in še marsikaj drugega in mi je dajal vitalnost, a ne? Vse to zgubim, nimam pa te podpore, ki bi jo mogla imeti. In zdaj, a ne, telo naredi selekcijo. Kaj je najbolj pomembno? In če se mora odločiti, da je bolj pomembno bitje srca ali pa to, da jaz bom jezo lahko sebi držala, kaj misliš, kaj bo zbral? Valjda bitje srca, a ne? In naenkrat v sistemu ni dovolj energije, da bi ta čustva, ki so, ne samo, da jih držimo v sebi, toliko jih je, da so pod pritiskom, to je ekonomlonec, a ne?
ni energije več, da bi to držali in izbruhne, hune, konolonec se odpre in mi vrže vse skup ven, a ne. Tako da to je ta glavni problem. Tako da do takrat, kaj pa lahko naredimo za to? Eno je zagotovo telo, ki je dovolj močno v vseh ozirih, da me podpira. Jaz na izredno šibko telo ne morem pričakovati, da bom se dobro s psiho, ki ponori, lahko obnašala. A ne? Tako da ena stvar zelo poudarjajo, a ne, fizično aktivnost in predvsem delo z utežmi že v 30-40, zato ker je, ko enkrat pridemo v menopavzo, več telo ne gradi mišic na isti način kot prej, jih pa lahko vzdržuje. In ko pridemo v to obdobje, je pa še posebej pomembno, da nadaljujemo v bistvu s temi utežmi, zato ker več nimamo estrogena, ki bi nam podpiral gradnjo kosti in dejansko mora mišica potegniti kost, da se gradi. A ne? In a je pomembna, strašno pomembno je, da imamo kosti, ker so tam not zaloge vsega živega, a ne, plus, da seveda se nočemo zlomiti, ker se tudi telo slabše v bistvu celi. Ampak se pravi, močno telo rabimo zato, da se lahko s tem življenjem soočamo. Še posebej bi tle omenila tiste, ki smo doživeli zgodno travmo. Tisti večinoma imamo ali taka ali suhcena telesa, ki ga imam jaz, a ne? Ali pa debela telesa, ki ne morejo shujšati. Zato, ker so se pač obdali v urem strahu s salom, zato da so malo zaščiteni, vsaj da imam tle en buffer, če se to življenje v mene zaleti, da se bo odbilo, da ne bo me povozilo, a ne? Tako da tle jaz vidim zelo veliko povezavo med težavami v predmenopavzi pa v tem čist zgodnjem travmah, ki smo jih doživeli, a ne? In tle je treba spremeniti način, kjer ga gledamo travme, a ne? In travma je širok pojem, dajmo začeti tle. Ampak za mene to, da se 5 minut jokcam, ni noben problem. Za otroka, ki nima koncepta časa, prostora, ločenosti in biti samostojen subjekt, ni ločen še, prva 3 leta ni ločen od mame, oziroma ne ve, da je ločen od mame, a ne, in eni deli so še povezani. Je 5 minut biti sam, lahko konec sveta. In če rečemo, da je travma vse, kar psiha ni mogla predelati v unem obdobju, kjer je nastalo in se je zapisalo v moje telo, a ne, potem je travma veliko več, kot pa samo to, da, ne vem, mama je umrla ali pa oče me je pretepel ali pa neke take stvari, a ne. Recimo, mogoče, če podelim en tak ekstremen primer, ko sem ga jaz pri sebi ugotovila, v enih parih različnih teh telesno usmerjenih terapijah, je bil to, jaz sem bila rojena z vakuumom, to je že samo po sebi travma, tle ni debate, a ne. Moja glava je bila takole 2-krat nategnjena in mama je bila v popolni narkozi, kar pomeni, da se par ur nismo videli. Torej na to, da so me totalno zmaličili moje telo, vse v dobri veri, tle nobenega ne obtožujem, ampak dejstvo je, da sem bila s tem zmaličenim telesom, ki se ni v redu zagnalo po rojstvu, prepričana, da je mama umrla, ker pač mame ni bilo, in to je bilo obdobje, ne? Mi smo, mogoče ti tudi, iz tega obdobja, ko v bistvu so bile materam prijazne porodnišnice, kjer so nas otroke odpeljali, da so se mame lahko spočile in so nas bolj samo na dojenje, na hranjenje pripeljali, a ne. To je za otroka travma, to je konec sveta za otroka, da mame ni, pomeni mrtva je, ni drugega razloga, v vseh 1, 2 milijona, koliko smo tle na zemlji, je mama zmer bila. Ni drugega razloga, kot da je mrtva. Zakaj bi te zapustila? A ne? Pa pustimo, da smo že tle na živo odrezali popkovino, kjer je bilo cel kup krvi in vsega, kar rabim, tako da najprej so mi en organ vzeli, ki ga nujno rabim, pol mame ni bilo, a ne, in kaj se je meni zgodilo je, da moj sistem ni vedel, da ima mamo. In to se je zapeklo. In tudi kasneje, ko je mama prišla, moj sistem ni vedel, da je to njena mama in moja mama ima tako močno energijo, ona je ženska, ki zrihta, ki pride, previje, ker ima pol še vso zapomita, ne, hitra ženska. In zdaj na to travmo, da je mama umrla, torej bom najbrž tudi jaz umrla, da je moje telo zmaličeno, dobim zdaj to žensko, ki se mi hitro približa in me previje in zrihta in karkoli. In jaz sem celo prvo leto tulila.
In kaj mi pa rečemo? Rečemo, lej, zakompliciran dojenček, ne vem, kaj hoče, a ne? Problem je pa, da ko je pol ta mama prihajala k meni, jaz pa ne vedoč, da je to moja mami. Jaz sem jo doživljala kot dojenček, kot Terminatorja, ki me bo uničil, vsakič, ko je prišla k meni. Zdaj si predstavljaj, koliko ene travme je to zapisano v tem telesu, a ne, da se niti razbohoditi ni moglo. Jaz sem iz družine Krofkov, ki so vsi kipneni. Jaz pa 40 let sem se borila, da sem prišla čez 50 kila, ne. A veš? In to so stvari, ki jih glih tako moramo nasloviti, ker če ta strah, a ne, in čist zgodnje obdobje, se pravi maternica, porod pa prvo leto, bo vedno odreagiral v strahu, ker nima drugega. Nima drugega, kot da ga je strah, lahko oči zaprem, pa bom pol slabo videla, pa bom napeta tle okrog, pa mi mogoče prebava zaradi tega ne bo v redu delovala. Ampak to so stvari, pa zategnem telo, takole me strah naredi. A ne? In potem so celice v tem zategnjenem stanju in ne morejo delovati pravilno. A ne? Tako da to je prvo obdobje, potem pride to obdobje, drugo obdobje, ko v bistvu nastradam, če za moje pojme ni bilo dovolj mame. In kaj pomeni dovolj? Eno je, da je lahko fizično odsotna, a ne? In večina jih bo šla pri enem letu delati in za ene otroke je to ok in za ene je to travma. Sploh, če smo že imeli zgodno travmo, bomo tle bolj občutljivčki. A ne? Lahko pa, da je mama sicer fizično ob meni, ampak je disocirana. Zdaj pa disocirana je lahko zaradi svoje zgodne travme, ker to povzroči zgodna travma. Jaz edino, kar še imam pol, ko sem že oči zaprla, pa se še kar svet dogaja, a ne, je, da grem iz telesa, da se disociram, da nisem več v stiku s telesom. In kasneje se to dostikrat kaže, kot grem v in zdaj sem pa v glavi, ker tle si lahko razložim stvari, telo je čisti kaos, a ne, in ne bom hodila v njega. To drugo obdobje, se pravi, ali je mama disocirana, da je niti njeni v očeh, ko me pogleda. Drugo je pa, da je disocirana v delo. To so pa one, ki skozi delajo, ki se ne more ustaviti, pa 5 minut gleda dojenčka, pa ga božati, pa mu reči, wow, najlepšo deklico na svetu imam. A ne? Pole pa še tretja stvar, ene mame se dejansko ne morejo po porodu povezati s svojim otrokom, tudi če je bil porod v redu, niso z istega gnezda, ali kako naj rečem. Tak občutek je, a ne. Tako da, če mame ni bilo dovolj, mogoče ne bom toliko v strahu, kolikor bom v tem, da ni dovolj za mene. A ne, in zdaj spet lahko grem v dve skrajnosti, ali bom grabila, pa si bom celo bajto zabulala s stvarmi, pa bom imela v svojem življenju milijon delavnic pa vsega, iz tega straha, da ni dovolj, a ne, in nič od tega me ne bo zares zadovoljilo in sprostilo in zmehčalo, ker še zmer ni dovolj, ne glede na to, koliko imam, a ne. Drugo je pa, da grem pa bom vse rešila, ker če ti bom jaz dala toliko ljubezni, kot ti jo noben drug ni, boš valjda ti tudi meni dal na koncu ljubezen nazaj, a ne. In velikokrat se to ne zgodi, ker si potem okrog sebe imamo ljudi, ki zelo fino so zelo zadovoljni s tem, da lahko jemljajo od mene, pa ne tako. Ja. A ne, tako da to je to drugo obdobje, a veš, ni bilo treba veliko travme tle se ne pogovarjamo o tem, da se je nekaj groznega zgodilo. Potem pride tretje obdobje, ko rečemo, da se vsaka svojo karakterno strukturo razvija, ne, ta tretja se imenuje mazohistična karakterna obramba in se telo prilagodi temu, nastane pa, če je bilo starše sram, tudi, če niso tega skomunicirali, še posebej pa, če so skomunicirali. In tle se zelo dostikrat, če otroke prehitro silimo na kahlico ali pa neke take stvari, a ne, se bo zelo dostikrat zgodilo, da bo otroka sram, da mu ni uspelo, on pa še mišice nima razvite, da bi mu lahko, a ne. Ampak so tudi vsa ostala sramotenja in pri puncah je tega veliko več, popackaš se, za fanta to ni tak big deal, za punco, konc sveta za ene mame, če je popackana, če se prav ne obnaša, ne, če je fantek, si rečeš pa, lej, fantek je, ne, fantki se pač tako obnašajo, punčka nima te svobode, da bi se obnašala kakorkoli in ko ven pade, je to za mamo sramota, a ne. Tako da 5 je teh struktur, ampak to so te 3 čist najbolj rane, nekje do 3. leta, ki se razvijajo. In to je dobro pogledati. A ne, kako sem doživljala, se pravi, ne samo, kaj so mi povedali, da je bilo narobe, pa da sem bila 1 mesec v bolnici, pa to so itak travme. Ampak so tudi tiste bolj skrite, ki so za mene bile neprebavljive takrat.
A ne? In vem, da se Eko tudi s temi stvarmi ful veliko ukvarja, a ne? S to zgodno Ja. travmo, ko je v bistvu ene dele mene čisto spremenila. In od takrat, jaz imam spomin od enega 4. leta, nekateri že od 3., ne? Takrat sem bila že postavljena več ali manj v to, v koga sem pol razvijala, tako da jaz moram iti bolj nazaj, tako da iskati tehnike, ki lahko grejo bolj nazaj. Ja, postavitve družine so super, Eko je super, telesno smerena psihoterapija se je izkazala za nekaj najboljšega. MNRI recimo, ker če je v prvem letu bila travma, se živčni sistem ni prav postavil in je treba te reflekse v bistvu naučiti ga, kako delovati, da ne bo, a ne, ker drugače, kaj se zgodi v telesu, in to boš ti ful dobro vedel, so te kompenzacije, če moj živčni sistem ne ve, kako delovati, se bom jaz vse naučila nogo pred nogo postavljati, pa vse te stvari ravno sedeti, ampak to bo trening in moje telo zato, da ravno sedi, če nimam tega refleksa, ki mi drži hrbtenico, pa ki se lahko z gravitacijo bori, pa mu to ni problem, bom jaz rabila mogoče 100 mišic, nekdo, ko pa ima refleksi, bo pa rabo sam 5. In kjer porabnik energije je zdaj 100 mišic v primerjavi s 5, pa to sem si zdaj zmislila številke, a ne, ampak zelo velike energije gre tudi v to. In v predmenopavzi, ko je več nimamo, je fajn, da je živčni sistem postavljen. Potem tapkanje recimo enim ženskam ful pomaga, a ne. Samo to je vse ful fajn začeti prej, ko še nimam vročinskih oblivov, pa ko mi še ven ne meče vsega tega, a ne. In zato so ti PMS-ji, ko so kratki, tak fajn, da lahko pogledam, ok, kaj je s temle, a ne, jaz kadar sem imela PMS, jaz ga imam tako enkrat do 2-krat na leto, meni je vsakič prišla ta nežnost, se pravi, grobost je za mene problem, a ne, in sem potem sebi dala nežnost in sem potem skomunicirala, da morajo biti ljudje nežni z mano, ker pač imam PMS in večinoma sodelujejo, če skomuniciraš, a ne, ampak pol raziskati, kaj je s to grobostjo. In jaz sem videla, in to bi se šla staviti, da ni možno, da je bila moja mama vzrok za ta moj občutek, svet je grob in oh my god, tale človek, ki prihaja, me bo uničil, a ne. Tako da, a ne, kaj jaz mislim, je pomembno izbirati tehnike, ki te lahko pripeljejo v telo, ker v telesu je vse shranjeno v resnici in ki te lahko pripeljejo v to dovolj zgodno obdobje. In jaz ne rabim razumeti vsega tega. To so pač bile slučajno terapije, v katerih sem dejansko doživela in lahko razumsko videla, kaj se mi je dogajalo. Ni treba, da razumem. Stvari se lahko porihtajo, tudi če jih ne razumem zares, intelektualno. Ja, tam v bistvu se pa pol pokaže na telesni ravni, kaj ni bilo vse, ne. In pol do tistega, ki si na začetku danes omenila to, mi jim rečemo pri IQ-ju kroničnega reševalca, ne, to so te, ki rešujejo vse po vrsti. Na drugi strani imamo pa kronično žrtev, to so pa tisti, ki so vedno pridni, pa poslušni, pa upogljivi, pa in zdaj eno in drugo izčrpa človeka, če skozi kronično rešuje, ne more biti druga, ko izčrpan, ker reševati imaš pa skozi koga, pa skozi kaj, pa se nikoli ne neha, ne, in tam počitek dobiš ti v bistvu sindrom superjunaka, ne, ki ima slabo vest, če ne rešuje nekoga, ne, in s tem sebe uniči. Ali imaš pa to kronično žrtev, si pa tako nemočen, pa izkoriščen, pa zlorabljen, pa obupan, pa razočaran, pa izdan in pa spet nimaš energije, ne, in pa je valjda, da ti jajčniki in nadledvične žleze ne morejo dobro delati, ne, pa ti pa še zaradi tega, ker estrogena vedno manj slabš dela kardiovaskularni sistem, ne, pa vedno bolj te je strah, kaj bo jutr, imaš vedno močnejšo zakrčenost spredaj, težje dihaš in počasi zgubljaš energijo in pol druga ne moreš delati, kot da iz podzavesti funkcioniraš, ker je najbolj učinkovita v delovanju, ne. Ker bolj, ko pa razmišljaš, pa poskušaš zavestno spreminjati to, kako si več energije potrebuješ za spremembo, ne. Zdaj, če na telesni ravni teh stvari ne spremeniš ali pa ne spreminjaš, lahko dosežeš neke kratkoročne premike z močjo volje, ne. Ali pa, tako bi se rekla, vzameš določene kemične substance, ki ti dajo kratkoročno energijo. Zdaj, če ne razumeš, zakaj se to gre, pa ti bo energije zmanjkalo, ali boš pa odvisen od teh substanc, pa jih je pa vedno več, da te držijo po koncu, da zdržiš še en dan
ali vlogi rešitelja, ali vlogi žrtve. In pa seveda postaješ vedno močnejši storilc, ki uničuje lastno telo in samega sebe s tem. Pa si pa še slab vzgled drugim mlajšim ženskam, ne? Ki seveda pol vidijo pa rečejo, jaz to nočem, ne? Nočem biti taka. In ne vejo pa kakor naj bi bila, ne? Ker ni drugih informacij, oziroma jih je toliko veliko različnih, da pol ne veš, kaj sploh drži, pa kaj ne, ne. In pa se pa zgubijo, ne. Ja. In zato pravim, a ne, da je treba dosti zgodaj se začeti na to pripravljati. To je celoživljenjsko delo. Ko smo enkrat v predmenopavzi, smo že precej pozne. Ne bom rekla, da nič več ni možno, seveda je, ampak ni toliko energije več na voljo. A ne? In zato, da jaz z voljo delam stvari, rabim energije. A ne? Tako da, in tle je ne bom imela, a ne, s tem, mislim, in ene ženske res zacvetijo in jo res dobijo tle velike energije, sam ni za računati na to, a ne, še posebej vprašajte svoje mame, kako so šle čez predmenopauzo in kako zdaj furajo v menopauzi, pa boste videli v bistvu, kakva je predispozicija vaša, ne pravim, da morate nujno iti po tej poti, ampak če ne boste nič naredili, boste najverjetneje šle po tej poti. Nagnjenost je taka, ne, da že iz podzavestnih vzorcev te pele po isti progi, ko je šla mama, ne. Ja. Saj, da je malo drugačen kontekst zaradi drugačnega okolja, ampak je dosti podoben proces, ne. Ja, in mi smo zdaj še bolj obremenjene, kot so bile naše mame, ker naše mame so nas poslale ven, pa so rekle, ko se stemni, pridite na večerjo. A ne, koliko se zdaj mame ukvarjajo s svojimi otroci, če samo otroke pogledamo, a ne. Je to neverjetno, koliko časa preživijo v šopingih, da vse nakupijo, kar mislijo, da rabijo. Je to neprimerljivo s tem, koliko je moja mami. Pa še itak pol, ko sem bila stara enih 7 let, je že meni listek dala, pa sem šla v trgovino. A ne, neprimerno več smo pomagati mogli doma, ko pa zdaj pomagajo. To se je vse na žensko preložilo, a ne. Tako da mogoče bomo v slabšem stanju, kot naše mame, če ne bomo nič naredile v zvezi s tem. Je pa naša sreča, da imamo na voljo vse te tehnike, krasne tehnike, s katerimi si lahko pomagamo. In vedeti je tudi treba, da tehnika ne bo delovala v enem dnevu ali pa enem tednu tako kot tabletka, a ne? In da bom mogla dejansko vaje delati. Ene vaje je treba delati in z enimi občutki je treba zdržati, a ne? In če se jaz učim zdržati z neprijetnim, brez da vzamem takoj v prvi neprijetnosti neko tableto ali pa da grem na antidepresije, a ne, to je pomembno vedeti, da lahko zdržim. Ja. Ja, podobno kot pri porodu, recimo, ne, ali zdržiš, ali ne, ali greš na epiduralno, ali na kak drug način si pomagaš, ne, je spet tudi določi, to dejanje določa pa celo materinstvo naprej, ne, in vpliva na na razvoj tako mame, kot tudi pol otroka, ki se na tak način rodi, ne. Na oba, zelo. Ja. In lahko imaš pol krasnih ali pa zares težkih 20 let. Zaradi ene odločitve. Ja, to je pa tisto, ne, da sedanjost je posledica preteklosti, ne. Pa temu se ne moramo izogniti. Kje pa vidiš prostor ali pa funkcijo hormonskih terapij pa naravnih pristopov za lajšanje simptomov menopavze? Kako je tvoje stališče tega, pa izkušnje? Jaz bi rekla takole. Oboji so smiselni za določene ženske v določenih primerih. A ne, tako kot smo prej rekla, če se uničim do mere, ko več ne zmorem, bom mogoče rabila hormonsko terapijo in bom mogoče rabila antidepresive, zelo predpisujejo zdaj, a ne. Zato, da se ne poškodujem same sebe, a ne. Zdaj, a je to na dolgi rok ali na kratki rok, je seveda odvisno od ženske, a ne. Ene rabijo antidepresive samo zato, da pregurajo. Ampak to se bo zgodilo, če nisem prej poskrbela za to zdravljenje. Tako, kot smo rekla, 400 do 500 PMS-jev mi je bilo na voljo, da nekaj vidim o tem, kaj je treba pozdraviti in začnem zdravljenjem. A ne? Rekla bi še hormonska nadomestna, bi jaz rekla, da je mogoče primerna za tiste ženske, ki jim ni tako pomembno, da so v stiku s sabo, ki sam hočejo pregurati in biti najboljša možna varianta sebe, z najmanj napora
v zunanjem svetu. A neka predmenopavza zahteva od ženske, večina žensk bo rekla, da so imele vsaj kako obdobje, ko so se mogle umakniti pred svetom, vsaj kolikor je možno, ja, in iti v to svoje notranje raziskovanje, da vidim, kam mora umreti, pa kaj se mora roditi na novo. A ne, zelo veliko žensk recimo tle začutijo čisto vklic, kaj bi delale. Jaz imam prijateljico, ki je bila visoko plačana vodja enega oddelka v eni ogromni mednarodni firmi in je začutila klic, da mora dati odpoved in postati dula. A ne? Torej pri malo čez 50 je bila stara in njeno telo je začelo od istega trenutka iti proti izgorelosti. Dejansko ni več mogla. Njej se je mešalo in psihično in telesno. Telo je skozi neka vnetja, skozi neke bolečine, a ne? In ker se ni želela zadrogirati, je pač prišlo tako daleč, da se je mogla odločiti, ali se uničim, ali pa gremo tole novo kariero. In veliko, to govorim ne zato, ker je moja prijateljica, ampak zato, ker je skoraj polovici žensk se to zgodi, da jih nekaj drugega pokliče. A ne? Če nimamo tega poguma in možnosti, da spremenimo poklic, da spremenimo način, na katerega smo, mogoče to ni poklic, a ne, se bomo najverjetneje prefurale do točke, ko več drugače ne bo šlo in ko več drugače ne gre, je kemija v redu, a ne, da ne delam pol samomorov, pa ne vem kaj. Tako da za ene ženske je mogoče čisto okej, za tiste pa, ki jim je pa pomembno, da predno umrejo, prehodijo svojo pot in da so v stiku s sabo, a ne, je pa tako kot pri kontracepciji, pač nisi v stiku s sabo, a ne, za eno ali za drugo se moraš odločiti. Tako da, ne moreš imeti vse, ne? Da ne moreš imeti vse. Ne moreš imeti vse, a ne, in tle medicina nam sicer zelo prodaja, da je vse preizkušeno, da garantirajo, da tole bo ful dobro vplivalo na nas in ddd. Zadnjič sem poslušala eno znanstvenico, ki se z možgani ukvarja in je rekla, nič ne vejo, kaj se bo zgodilo. Je rekla, mi imamo za Alzheimerjevo bolezen raziskave, ki so potrdile, da hormonska nadomestna v predmenopavzi, če v pravem času damo ženskam, preprečuje Alzheimerjevo. Je rekla, pa imamo pa druge raziskave, ki so pa potrdile, da povzroča Alzheimerjevo. Tako da zdravniki nam bojo pač povedali to, kar njim povejo, njim pa povejo to, kar hočejo, da zdravniki vejo, a ne. In kot sem rekla, nam so devali kontracepcijske, da ne bomo dobili raka na jajčnikih in mogoče res ni raka na jajčnikih toliko veliko, ima pa zdaj ogromno žensk raka na dojkah, a je zdaj to od tega ali ne. Ne vemo, če ne bi bilo, me ne bi 3-krat vprašali, predno so me pregledali. A ne? Če ne bi bilo velike možnosti, da to povzroča to. Tako da, a ne, tudi to je treba ena zdrava presoja, pa videti, da medicina na 20 let spremeni mnenje skoraj čisto vsem, a ne? Pa da bo ga mogoče čez 20 let spremenila in da sem pripravljena na te posledice, ali nisem. To se mora vsaka sama pri sebi odločiti, a ne? Ja, na koncu je vsak za svoje zdravje najbolj odgovoren, ne? In če mi je pomembno, da sem še 10 let malo bolj lepa, ker se ne bom zgubala, ker bo telo mislilo, da še kar proizvajam estrogen, potem mogoče je to dobra odločitev in če sem igralka ali pa manekenka, mogoče je to, kar me zanima, a ne. A veš, moramo se odločiti, kaj je to, kar me zanima. Želim iti proti modrosti in če dalje bolj biti svoja in če dalje bolj, ko enkrat najdem, kdo sploh sem, pa kaj je moje mesto tle, skrbeti za skupnost, se pravi, da sem ta grandma, a ne, stara mama, ali kako bi se temu reklo, stara modra ženska, arhetip, potem mogoče ta kontracepcija oziroma hormonska terapija ni najboljša rešitev. Če mi je pa sam pomembno, da čim lepa zgledam, pa bom se pol pač soočala s temi posledicami, je pa to okej, po moje, za tiste ženske. Ne bi rekla ja ali pa ne za vse. Ja, saj nobena stvar ni taka, da je za vse dobro ali pa za vse slabo, ne. Zato je pa sprejeti odgovornost. Zato, da karkoli se bom odločila, bo imelo posledice in da rečem, okej, takole sem se odločila in tole so posledice in zdaj pač s posledicami. Ja, in pa pridemo na primer pomanjkanja časa, ne, ki je danes pač pandemičen, po drugi strani pa, če o čemerkoli hočemo razmisliti, presojati, ne, pa se odločati, rabimo čas.
In pol, Ampak tle je spet malo kritičnega razmišljanja. Ali jaz, ko se z ja, ženskami pogovarjam, večina bo jih rekla, da med pol ure pa 1 uro brska po Instagramu, pa po ja, Facebooku, pa ja. kjerkoli že, a ne. In to je 1 ura, in to je na mesec 30 ur, in to je na Mm, leto. A veš, 400 ur časa, s katerim lahko naredim, boga in pol. Medtem ko ja. če sem brskala, sem se malo nasmejala vmes, pa sem rekla, lej, dobra ideja. Ampak v resnici, če konc leta, in priporočam ženskam, da konc meseca ali pa konc leta naredijo v bistvu obračun, kaj sem imela od tega brskanja, kaj je dejansko v mojem življenju zaradi tega brskanja drugače. A Mm, sem vzela kiro od unih idej in je zrasla v nekaj ogromnega, mhm. ali je pač to tok pa tok ur brskanja. Ja, sej, ne glede na to, v kaj daš čas, ne, ga imaš omejeno količino. Zdaj, če ga daš v nekaj druga, pa ti ga zmanjka za, recimo to. Običajno je pa tako, da glih zaradi tega, da zmanjšaš verjetnost, da boš šel v razmislek o pomembnih zadevah ali pa o področjih, ki so ti težka, ki se ti upirajo, ne, se pa preusmeriš čas pa pozornost v nekaj druga, pa sam sebi ustvariš pomanjkanje časa in pozornosti, zato da ni treba priti do dovolj močnih spoznanj o dejanskem stanju, ki bi te potem potegnilo v dejanske spremembe. Ne. Ja, pa Tako smo da je spet v spet logično, začaranju. ja, se ciklamo in bomo spet nov cikl. Ne. Sam Viš, ta meni je je, pred leti, ja, pred kar bo. leti mi je ena ženska rekla, res sem bila busy, takrat tik predno sem zbolela. In mi je ena ženska rekla, Vesna, na tvojem koledarčku ne vidim časa za vonjanje vrtnic. In mi je bilo tako, kak čas za vonjanje vrtnic, jaz vam toliko stvari stara za narediti, da ni časa za vonjanje vrtnic. In je rekla, za žensko je to nujno potrebno. A ne, in potem, ko sem zbolela, pa potem, ko sem nekako prišla do tega, da sem lahko spet iz postelje vstala, jaz dejansko ne imenujem ga tako, ampak je zelo lepo imeti to čas za vonjanje vrtnic, ampak si dam not prosti čas. Mm, Ni za filans, niti sprehodi s prijateljicami. Prosti čas je nerazporejen čas in ko pridem do tja, pogledam, kaj potrebujem. Ampak prosti čas tudi ni za brskanje po telefonu, pa za take stvari, a ne? mhm. Ampak je dejansko čas za mene, kaj me bo zdajle najbolj nahranilo, glede na stanje, v katerem sem prišla v ta čas za vonjanje vrtnica, ne? Mhm. Tako da to je ena stvar, ki jaz mislim, da bi se ženske mogle zelo zgodaj začeti v koledarček devati. Pa mogoče v 20 rabiš 2 uri na teden, mogoče v 50 rabiš že 6 ur na teden, ne vem, vsaka za sebe ve, a ne. Pa v svoji praksi velikokrat opaziš, da ženske posledice izgorelosti pripisujejo menopavzi, da mešajo eno z drugim ali pa Ja, prelagajo posledice neprimerne uporabe časa in telesa na menopavzo, čeprav je v bistvu drug problem. Kronična utrujenost ali pa izgorelost. Kako to ločiti? Kako bi to najlažje opisala? Da, ne vem, če se sploh, če je glavni fokus mora biti v tem, da ugotovimo, ali sem v predmenopavzi, ki lahko traja 10 let, predno dejansko izgubim menstruacijo, ali sem v mhm, izgorelosti in ponavadi prijeta itak z roko v roki in doskrat pride predmenopavza bolj zgodi, zato ker sem izgorela že v osnovi in telo oceni, da reprodukcija tle v takem stanju, reprodukcija res ni prioriteta, a ne? Ene pa tudi se potem pozdravijo in dobijo spet menstruacijo nazaj, ampak telo pa lahko tudi čisto ceni, da ok, tole bo predolgo trajala sanacija, da bi jaz sploh se še šel v reprodukcijo kadarkoli, a ne. Tako mhm, da bolj ko s tem, a sem v predmenopavzi, a sem izgorela, bi jaz rekla, začnimo s sanacijo, da ne zgubljamo časa pa energije še s tem razmišljanjem in ugotavljanjem, a ne. mhm, Dejansko začeti skrbeti za sebe. In ena zanimiva, recimo na to temo mi je bila, ko sem brala knjigo Odsevi lune na vodi, ko je ena kitajska zdravnica napisala, ki je nekaj časa delala na Kitajskem, potem je pa šla, mislim, da v Kanado ali Kalifornijo ali nekam tam mhm, delati in je rekla, da je bila čist zmedena na začetku, ko so ji ženske s predmenopavznimi simptomi prihajale, ker je rekla, na Kitajskem tega nimamo. In je bilo tako, what? Resno ali kaj? In je rekla, da je ful poročvala, da jo je res zanimalo, zakaj Kitajke nimajo simptomov, mi zahodne ženske jih pa imamo, ne? In je rekla, da ona je prišla do ugotovitve, da zato, ker pri nas na zahodu je ženska cenjena, če je lepa
in tiha in nežna in primerna. Pri njih je pa ženska cenjena, če dobro skrbi za sebe. In je rekla, pri nas na Kitajskem je na prvem mestu to, da ženska poskrbi za sebe, da se dobro, kvalitetno hrani, da dovolj počiva, da da nego svojemu telesu, a ne nega od znotraj in od zunaj. In torej očitno po njenih besedah ženske ne pridejo do te izgorelosti v času, ko hormoni nehajo filati energijo, imajo še zmer dovolj, nadledvične železe dovolj dobro funkcionirajo, da lahko preprosto od jajčnikov prevzamejo ta del in nimajo simptomov. Tako da, a je to eno in isto? Lahko celo, da je eno in isto, da sam zato, ko se en del energije ni več na voljo, mi gremo v izgorelost tle. Ampak če pa sam hormone gledaš, pa pač rečemo, da je to predmenopavza, ampak lahko, da so simptomi pa samo zaradi izgorelosti. Ja, pa še če drugo stvar pogledamo, če recimo jajčniki prenehajo biti vir energije, ne, nadledvična železa pa ostane, pomeni, kakorkoli obračamo, da ima ženska manj energije na voljo in je pa treba seveda v tem primerno tudi spremeniti delovanje ženske, ne, ker ima manj energije, zdaj pa, če pa noče nič spremeniti, glih za tega, ker noče priznati si, da ni več v tistih letih, ali pa da ni več toliko hitra, močna, da nima več toliko vzdržljivosti, da ne more več toliko teči, ali pa športati, ali pa delati, ali pa biti na voljo vsem, ne, da pa seveda, če tega ne prizna, ali pa ne razume, ali pa ne zazna, da pa mora pa to energijo dobiti na nek drug način od odzunaj, ne. In pa seveda pride do tega, da gre v izgorelost, čisto logično, ker ima manj energije, poraboma pa enako ali pa dostikrat še celo večjo kot prej, ker nočejo, tudi po moje zaradi splošnega vzgleda pa tega kulta mladosti, ne, si zelo težko priznamo, da nismo več tako kot 10, 20 ali pa 30 let nazaj, ne. Ja, pa še ena stvar je, ki jo še nismo omenila, pa se mi zdi ful pomembna tudi, se pravi, ne samo, da se nivo energije spremeni in posledično vse to, kar smo že rekla, tudi prebava se spremeni. A ne, to se zgodi v puberteti tudi, ko vemo, da naenkrat prej smo lahko celo čokolado pojedle, zdaj pa en košček pa ima mozole, a ne, to je bilo ena taka najbolj, ko smo se mi takrat najbolj ukvarjali, z nastanem čokolade, da ne bom imela mozolje. A ne, tako se tudi v bistvu v tej predmenopavzi prebava izredno spremeni. A ne, in tle moramo ženske res začeti raziskovati, kaj moram narediti, da podprem to prebavo. A ne? In je ful fajn iti na neko testiranje na bioresonanco, da vidimo v temle prehodnem obdobju, kako lahko podprem, mogoče mi telo začasno ne more glutena prebaviti, ker nimam dovolj energije, da bi gluten prebavila. Mogoče je zelo velik problem je neprebavljen estrogen, recimo v črevesju, ki povzroča svašta potem, da zjutraj ne moremo spati, pa ne vem kaj vse, a ne. In recimo imam primere žensk, ki ne smejo, jaz sem tudi ena izmed teh, recimo, jaz če popoldan jem sladkor, katerikoli, tudi to je lahko jabolka, sadje, karkoli, jaz se bom zbudila ob 3:30 zjutraj, ne bom mogla več spati. A ne? In potem so ene teorije, da moraš 3 datlje zvečer pojesti. Ja, mogoče pred menopavzi ne. A ne? Ja. Tako da to je recimo ena stvar. Ene poročajo, da kako so šle dol iz rdečega mesa, več nimajo vročinskih oblivov. Za ene je recimo to, da ne jejo odvisno, ene po 8, ene po 6, ene še po 4 uri, naredi to razliko, a bojo imele to nočno potenje ali ne. A veš, tako da prebava ima tle izredno se spremeni in ima zelo veliki vpliv na vse ostalo, kar rečemo, da hormoni povzročajo. Ja, ampak kaj je vrglo hormone ven, a ne? In jaz sem bila recimo človek, ko jaz sem strašno rada zvečer jedla ob 10. Meni je bilo to tako, svet se je umiril, jaz končno lahko miru jem, a ne. In sem tudi ful dobro spala potem, a ne. Zdaj, če jem po 8 uri gotovo, ne bom, res se zbudim med 2. pa 5. enkrat in je zaključeno, pol bi pa ob 7 spala, kako bi spala, a ne. Tako da tle jaz pozivam ženske, da začnejo raziskovati, da proba 6 tednov je ono obdobje približno, ko se telo
razbremeni ene substance in začne funkcionirati na nov način. Tako da probite 6 mesecev brez glutena, pa da vidite, kaj se zgodi. 6 mesecev tednov, se Tednov. tednov. 6 tednov brez sladkorja, pa da vidite, kaj se zgodi z vašim spanjem, pa z vašim potenjem, pa z vašo živčnostjo. A ne? Jaz recimo, takrat, ko sem zbolela, so mi dali pol ful hudo dieto, jaz sem se cel teden smerila. Ampak pač so me dovolj prestrašili, da sem vseeno šla na to dieto in pol sem vsako stvar testirala, kaj mi v resnici naredi. A ne, jaz sem bila kruh pa sir človek in to, da ne smem mleka pa glutena jesti, je bilo za mene konec sveta, ker brezglutenski kruh res ni kruh, a ne. Tako sem jaz razmišljala, da grad pa češplavik nedli, pa ne vem, kaj vse je bilo, štrudli, vse živo je bilo tle not, a ne. Ampak potem sem pa recimo, zanimiva sta mi bila paradajz pa vegeta, ki, če sem pojedla paradižnik, recimo, pa je lahko bil neškropljen iz maminga vrta, na soncu zrasto, lokalen, a ne. Jaz sem bila drug dan tak sitna, da sama sebe nisem mogla prenašati. Kaj šele sveta. A ne. In to sem enih 3-krat probala in ko 3-krat od 3-krat se ti to zgodi, pol veš, da si siten po paradajzu. In isto je bilo z vegeto, recimo, ko smo jo takrat še ful dodajali vse živo, ker imaš vse takoj dober, ne rabiš znati kuhati. Tako da, a ne, pejte na bioresonanco, testirajte si, probite iti na to dieto 6 tednov, pa da vidite, kaj se zgodi, a ne. Pa cel kup je teh naravnih, a ne, razlika med kemijo pa naravno rožico je v tem, da rožica ti v bistvu software nauči, kako delati, kemija se pa samo meša, pa simptome nekako zblidijo simptomi ali pa čisto izginejo. Tako da probite malo te, recimo Menuvel je en tak produkt, ko izredno veliko ženskam pomaga. Ene rabijo 1 kapsulo, ene rabijo 2, ampak izredno velikim konoplika. Mislim, tle je fajn iti mogoče k enemu naturopatu. Jaz sem takoj, prva stvar, ki se je meni zgodila, preden se je karkoli drugega zgodilo, je bila nespečnost jutranja, pa napihnjen trebuh. Pa ni bil občutek napihnjenosti, samo izgledal je napihnjeno. In potem sem šla na eno masažo, na en tečaj za trebuh masaža in sem rekla, lahko malo pogledaš, kaj je s tem mojim trebuhom, ker jaz sem dieto spremenila, vse sem naredila, nič se ni spremenilo s tem trebuhom, a ne. Niti trebušnjaki, delala sem trebušnjake, tako da, in ona mi tako potipa in reče, pa veš kaj, meni se to zdi, da je ta predmenopavzno napihnjen trebuh, a ne. In prva stvar, ko sem jaz naredila, sem kontaktirala eno naturopatinjo, ki je prav za ženske težave specializirana. In sem rekla, Jelena, povej mi, a naj počakam na vročinske oblive, a lahko že zdajle kaj naredim, zato da mogoče ne bo vročinskih oblivov. Pa je rekla, joj, Vesna, kako sem jaz srečna, če ženske pridete takole pravi čas, ko lahko tako lepo peljemo, da je v bistvu skozi malo pod nadzorom, pa vseeno dovolimo telesu, da naredi to, kar ima za narediti. A ne, ker mi tle s kemijo se zelo vtaknemo v telo in resnica je, da ne vemo, kaj zares dela telo in zakaj to kurjenje. Ne vemo, da ko sem bolana, ko imam gripo, vročina, pomeni, da mi pobije neke bacile ali nekaj, kar je v meni, bakterije. A ne? Kaj, če vročinski oblivi tudi v bistvu čistijo telo, ki je nečisto? Kaj, če moramo v bistvu iti na dieto, pa še na detoks, pa še klisterije si delati ali pa ne vem kaj, da ne bom rabila teh dvigov temperature. A ne? Kaj, če si moram, ene pravijo, da kadar razmišljajo kakšne stvari, ki jih ne podpirajo, ali pa da se kritizirajo, ali pa kaj, da takrat pride vedno vročinski obliv, a ne. Tako da, veš, to samo opazovanje in testiranje. Testiri pa boš videla, kaj za tebe deluje. Noben ti ne more povedati, ker je vsak sistem čisto drugačen. A ne? Tako da, in vse vpliva na vse. A ne, in kaj sem hotela reči, recimo, a ne, v zvezi s tem, da ne vemo, kako telo deluje. Mi, ko smo bili mali, smo imeli vsi ošpice. Skoraj vsi. A ne? Potem pa itak pol so cepiti začeli, pa tako naprej, pa je zdaj ošpic veliko manj, kot jih je bilo včasih, recimo. Ampak par let nazaj je do mene prišla ena raziskava, ko so jo delali in so ugotovili, da če si prebolel ošpice, imaš manj možnosti, da boš raka dobil. A veš, torej, mogoče ni, da me telo zajebava, ko mi ošpice ven udarijo. Mogoče je moglo nekaj narediti, zato da bo pol lahko nekaj naredilo. A ne, in mi smo pa tle tako zelo prepričani, da vemo, kaj telo dela in da pač sam naj dela tako, kot jaz hočem. Mi pa pojma nimamo, kako telo deluje. Tudi medicina, bodimo iskreni. Znanstveniki priznajo, da pojma nimajo, kako zares deluje, a ne. Tako da,
Poskušajte, nekaj bo delovalo. Mislim, da si kar lepo zaokrožila in zaključila razlago, oziroma če imaš še kaj takega za dodati, da poslušalke lažje bi videle ali pa uporabile to obdobje menopavze kot motiv za oseben razvoj, tako na telesni, kot na čustveni ravni, kot na odnosih. Da ta vir energije, ki ga menopavza ima, ne, ta vročina in vse, kar se dogaja v tem obdobju, da se lahko uporabi za spremembo in s tem seveda tudi sledi smislu tega procesa, spravo spreminjanje iz ene funkcije v drugo. Ker pa seveda, če pa spreminjamo funkcijo, moramo pa tudi spreminjati razumevanje, poglede, vedenje o tem, kdo smo, v kaj se spreminjamo in kakšni smo tudi bili pred tem, da se zdaj spreminjamo v nekaj, kar mogoče ni tako dobro, kot bi lahko bilo. Jaz bi predvsem rekla, da vse ženske naj pogledajo, kaj bi bila moja motivacija. Zato, da naredim stvari, ki so potrebne, da bomo v menopavzi v redu. In mogoče za eno je motivacija, da bo lahko še 20 let za vnuke skrbela. Pa bolj za prav vnuke, recimo še. Za eno je mogoče motivacija ta modra starka, ko smo prej rekla. Tako da vsaka, jaz mislim, bi si že v 30-ih ali pa vsaj 40-ih bilo fajn, da si najde eno svojo motivacijo, ko mogoče jaz nočem iti v fitness 3-krat na teden, res nočem. Ampak, če pa imam en projekt, ko mi je dovolj pomemben in ga hočem do 70 ali pa 80 leta furati, bom pa mogoče šla v fitness. Ne zato, ker hočem iti v fitness, zato, ker hočem un projekt furati. Tako da tle se mi zdi, da je ful pomembno, da imamo eno večjo stvar, ki nam je pomembna. Jaz recimo zdaj, ko študiram to telesno usmerjeno psihoterapijo, pri nas dejansko so nam povedali 3-krat na teden fitness. Ali pa ne moreš tega delati zaradi tega, ker ne boš imela dovolj velik čustven kontejner in fizično telo dovolj močno, da ne boš od ljudi, ki pridejo v tebi, pobirala njihovih travm. Tako da meni je bila to motivacija, da sem začela v težmit delati in v fitness hoditi. Drugač fitness, glej, Aleš, mene res ne zanima. Zanima me pa to, da bom dober, to, da v telesu zgodne travme je zelo težko živeti. In če začutiš to moč in če pravilno delaš vaje, je življenje takoj za 10, če ne 20% lažje, brez da karkoli druga naredim. Tako da, a veš, če si najdeš nekaj, zakaj bi se že v 30 ali pa 40 začela pripravljati na to obdobje, potem bo vse ostalo veliko lažje. Ker zelo hitro izgubimo ta fokus in pridejo otroci in pridejo vnuki in pride to in moram še tole, to je treba streho neki, Tako da imeti to vizijo, kako želim preživeti menopavzo in kaj je potrebno za to narediti danes. In če vsak dan malo, je to lahko zelo malo na dan, ni treba, da je to 2 uri na dan. Če pa malo zamudim to, bom pa mogla mogoče malo več. Jaz zdaj hodim 3-krat na teden v fitness, zato, malo sem zamudila. No, če je malo, še ni problem, ne? Če je preveč. Nisem še preveč, ja. Ampak sem pa tudi že to zdravljenje ran in to pa že delam res 30 let zelo intenzivno. In če ste zgodnje travmaši, enih 10 let je kar dobro, preden da se pozdravi si vzeti. Ne gre to tako fejst hiter, če je tako dolgo bilo zapečeno v telesu. Tako da, ja, a veš razlog, Aleš, zakaj bi delala tvoje vaje vsak dan? Če imam razlog, jih bom, drugače pa danes nisem imela cajta. Ja, seveda, sploh, ker te še dostikrat postavijo v slabšo pozicijo, ne? Za nekaj časa. Ja, zdaj, da bi rekel, ok, nared vajo, pa se pol takoj boš počutil, ne? Imaš motiv, ne? Problem je pa, da običajno, sploh, če delaš vajo pravilno, se pol počutiš dostikrat se slabše, ne? Da bi razumel,
kako se v resnici počutiš, pa imaš pa še en motiv manj, da bi vaja delo. Ne? In seveda se pa to, da pa tudi z roko v roki izvajamo, tudi izobraževanje pa razlaga, da veš sploh, zakaj nekaj počneš. Pa da razumeš, zakaj si slabše, da to ni, da se je zdaj poslabšalo. Pa naj bo to fitness ali pa AEQ vaj ali pa katerikoli drug pristop je vedno isto. Moraš vedeti, kaj delaš dovolj dobro, da lahko sam približno vsaj presodiš, ali delaš prav ali narobe, ker drugače si spet odvisen samo od nekoga drugega in pa nisi nič naredil. Ja. Dolgoročno gledano, kratkoročno, še mogoče dolgoročno, pa ne. Ja. Najlepše bi se ti zahvalil za lep in mislim, da zelo uporaben pogovor. Povedala si veliko stvari, ki omogočijo, da drugače vidimo isto stvar z drugih oči, z druge perspektive, ker je vedno koristno, da lažje razumemo, kaj se vse skupaj dogaja, da vidimo celo sliko, sploh za ženske, ki naj bi delovale kot gozdarke, je dobro, da vidijo cel gozd ali čim več gozda, ne pa samo tista drevesa, ki so jim najbolj všeč, se ostalo pa pol spregledajo, ker pol tudi tista lepa drevesa ne bojo dolgo lepa, če bo skozi okrog njih lubadar pa kak drug problem. Tako da se ti lepo zahvaljujem. Upam, da se še kdaj na podcastu srečava v kateri drugi temi, ker tem, ki se tičejo žensk in tudi moških, je ogromno. Znanje je tudi veliko in motiviranih poslušalcev in gledalcev pa k sreči je vedno več. Tako da, hvala. Najlepša hvala za tole povabilo. Jaz si res štejemo čas, da sam 3 boš posnel in jaz sem bila izbrana ena izmed teh 3, tako da res hvala za zaupanje in za to, da omogočaš, sploh ker si moški in tole delaš za ženske. Meni je to tako ganljivo, tako da hvala lepa. Prosim. Hvala tudi vam, dragi gledalci, in se vidimo naslednji teden v novem podcastu. Pa lep pozdrav.